Marko, hvala, ker si preletel. Vem, da je dolga pot iz Pirana, kjer dejansko živiš. Ja, tako. Kjer je tvoj pravi naslov v Piranu. Piran, ne miska druge. Ne, definitivno ne miska druge na Primorskem kot v Piranu. V Piranu in ja. Samo v Piranu. Samo v Piranu. Ne v Izoli, to ne je, v Kopru. Ta interni joke bo ful dober for. V Piranu. Stari, jaz sem danes šel prav iskat, ker sem bil tako, kdaj so se mi da spoznala, kot je bilo tako po moje ene 10 let nazaj. Bi znali biti kaj takega. In ta prva fotka, ki se jo spomnim, oziroma ki nekak jo mava, so se srečala na... v bistvu seminar je bil Društvo Svetilnik za promocijo svobode. Ti si bil ful aktiven politično že prej. Jaz sem ičken kasneje imal, so me te stvari začele zanimati. No, aktiven sem, politično... Če fukne ta gor, Nikita. Politično zainteresiran v resnici, pa glasen. Aktiven, ja, ja, ja. Če prav beseda. Evo, to je ta fotka. Kje sem jaz dejansko? Tamle pred mano na desni. Jaz sem tam v sredini, tam pod unim kipom, pod ritjo kipa sem jaz. Tisti zeleno-modri majčki. Ja, in jaz sem tam in ti si spredi, ja. Tlele, to si ti. Wow, kot čudna slika. Tle si bil še šlank. Ja, bistveno bolj, definitivno. Ja. Potem sem se kar malo ugojil. Če veš tam zraven, je tudi Žiga Turk. In takrat je bilo, se spomnim, bil en ful, tako dost znan incident je bil, če se spomniš, ko so se drali na njega, ki je hodil skozi univerzo, pred univerzo, pred filofaksom, mislim, da se je sprehajal. Takrat je bilo to. To je bilo par let kasneje po moje, se pravi med Janševo vlado, takrat je bil minister, ne za šolstvo, če se prav spomnim, za visoko šolstvo. In takrat je bilo, ko so razmišljali, da bi uvedel, mislim, da ne vem, tako 300, 400 evrov šolnine za cel let. Aha, ja, ja. In se je valjda vsem komunistom na filofaksu odtrgal in so se ful drali na njega. Ampak jaz sem imel to sliko toliko močno, tako nekak noter v seb vtisneno, da ki se je postavil zraven mene na sliko, sem bil tako, fuck, jaz nočem, da me vidijo z nekim SDS nacistom na neki sliki in sem se ful proval skrit odzadi za Mateja tamle zraven. A ja, dejansko si dejansko sem se odzadi, odzadi sem se proval, čim bolj odzadi sem sedel, če bo kdo kadarkoli najde to sliko, da me ne bodo povezvali z nekimi ekstremisti. Smotrno, smotrno, tako da dobro, da jo zdaj izpostaviš in kažeš in to poveš. Ja, ampak se mi je zdelo, da moram pokazati, kaj je nek origin story tega, kaj se mi dopoznava, oziroma kako se mi dopoznava. No, v resnici se poznavamo preko Facebooka, kaj ne? Ja, tam smo začeli nekaj komunicirati. Ja. Se pravim, verjetno kakšno leto pred tem smo se malo združili okoli teh malo političnih idej. Pa smo se pa tle srečali v živo. Se spomnim, ki si prišel do mene, pa tako, o, čau Jan, Marko. Tako jaz govorim. In te nisem, ja, točno tako govoriš. To sem jaz. In te nisem takoj prepoznal, zato ker, vem, ker si imel takrat na Facebooku neko sliko od nekega pevca. A, ja, ja, ne od pevca, od Gilmorja, od Pink Floydov. No, ker kaj dejansko, on dela, igra kitaro ali kaj? Ja, ja, ja. Dejansko na eni sliki je zgledal precej smešno podobno meni v mlajših letih, ko smo v dolgi lase. Ful isto. Folk je nasedil, da sem to jaz. Jaz sem to objavil in moja družina mi je pisala, o, lepo zgledaš na tej sliki. Ja, ne, ker ti je bil, ful ti je bil podoben. In ti si takrat še imel dolge lase, če se spomnim. Ja. A se kaj spomniš, to je bilo 2014. Koliko pred tem si imel še dolge lase? V bistvu sem imel obdobje dolgih las. Sem jih imel prvo v srednji šoli, takrat sem si pustil lase res tako že doriti skoraj. In potem na začetku faksa sem si jih ostrigil. Po faksu sem spet si jih enkrat začel puščati in sem nekaj časa imel dolge lase. In to ne vem, če se je zgodilo enkrat ali celo dvakrat. Ampak ja, vsaj enkrat sem imel še po faksu dolgi lase. Ker zdaj ne vem, a je to razlog ta slika od tega, od Pink Floydov, da sem mislil, da si bil dolgolasec. Ne, ne, bil. Ampak mislim, da si takrat si imel dolgi lase in jaz sem dolg časa mislil, da si to ti. Ampak po drugi strani si pa takrat prišel do mene in si bil postrižen. In je bilo tako, no, res sem rabil tako sekundo, pa si se predstavil tako, oh, fuck, Marko, ja, ok, ok, ok. Je bil tist vikend, ja, ja. Se spomniš ti tega? Ja, ja, se spomnim, da je bilo kar v redu, da smo neki se sprehajali okoli. En ful carski biftek ta narezen so imeli tam v samom postrežnji in sem ga pojedel pol kile, po moje. Res mi je bilo malo sram, da ne pustim nič za ostale, ampak res bi bil ful dober. Jaz se pa ne spomnim zajtrka. Mislim, da je večer je to, ampak tako, spomnim, da je bilo kar fun times. Ja, fajn je bilo. Spomnim se takrat, so se še z Matico, ne vem, če se spomniš, ful smo imeli pol neko debato o krščanstvu, se mi zdi. Aha. Ker jaz sem takrat bil še v bistvu kar hardcore ateist. Ja, to mi je nenormalno, da ne obstaja epizoda o temu, kako je ta tip postal iz ateista veren. To mi je, kako imaš lahko podcast in to ni prva stvar, o kateri govoriš, to ni normalno. Pa se sem že, ne, pa se sem že dostkrat o tem govoril, ampak... A si? Ok. Ne vem, slušam, da gledaš. Ma ni to taka... Ne, ni to taka, ko bi ti mu rekel, najbolj centralna stvar moje identitete, da razumem, pa zdaj čist vsem fucking razlagam. Ampak je zanimiva, veš, vsem nam ostali mislim, da je...
Ker Matic, mislim, da je takrat, mi da so se z Maticom ful pogovarjala. Ne vem, koliko se spomniš tega pogovora, ampak on je protestant, to je še pol nek dodaten faktor tle noter, ampak se spomnim, ki je zahajal neke ekstra filozofske vode, pa teološke, pa in je bilo tako, ne vem, jaz sem bil takrat pač hardcore materialist, sam tist, kar se dotakneš načeloma, a ne obstaja, vse ostalo, ne vem, spiritualno, karkoli, tega ni. In se spomnim, da sem kar tako, težko mi ga je bilo razumeti, tako, what the fuck are you talking about, čem govoriš? Razumem. Jaz še zdaj razumem tebe takrat. Se zelo enostavno uživim v to vlogo. Ne, mislim, hardcore ateist. Veš, cel life se mi zdi, da me je nekako vlekalo to smer, ampak ker nikoli nismo bili v taki, ne, družinski okoliščini, moji so bili vsi tako zelo, čeprav in mama in oče sta krščena, ne, in teta, stric, vsi bratran, vsi so krščeni, ampak noben ni hodil v cerkev. Jaz sem obraten origin story. Pri meni smo vsi hodili k maši, pač smo mogli, ni bilo izbira. Celo eno leto smo bili na Slovenija ena, kot neka verna družina za Božič. A res? Ja, ja. O, fuck. A kje posnetek to? Mislim, da ne, sem ga iskal, ampak nisem našel. Si ga že iskal? Je res ful smešen. Prav še zdaj se spomnim, da sem izpadil tako leseno, ko sem vprašal. Kaj si želiš? Mir na svetu? Res najbolj retard odgovor sem dal možen. In potem kasneje sem pač malo padil iz tega. Ja, ja. A pa si ven, a si iz tega padil... To bi je ful zanimivo, veš, ker je v bistvu ful velika škoda, ker ljudje svoje, recimo, otroke, to se tudi zdaj jaz sprašujem, ker imam jaz otroka, kako jim te stvari upelati, ne, kako jim predstaviti, kako jim vero predstaviti, tako da jih v bistvu ne odrinjaš stran od tega, ne, da ni tis nek ful prisilen element. Jaz ti ne bi znal glede tega svetovati, iz mojih... Iz tvojih izkušenj bi mogli jih obratno. Ja, mislim, tudi iz tvojih, pusti jih na mir. Mogoče, ja. Zgleda tako večje šanse, da najdejo, ko če jih daš v to. Ma ne, čist pustiti jih na mir ne moraš, ne. Moraš jim še vedno jih moraš upelati v to. Ja, sem pazil, ja. Pri mojih starih, da ne moraš. Mogoče to nekaj tako se izmenjuje, vsakih par generacij, veš. Ena generacija je ful verna, in potem druga ful ni. Ja, mislim, to je tak malo contrarian nature, nekaj bi temu rekel. Dobro, pa se veš, kako je, otroce vedno prejo, staršem, pa klasika. Razumem. Pa se pa nekako vrneš nazaj. Razumeš pomen tradicije, pa ok, verjetno sem iz razlogom te stvari govoril. No, jaz zaenkrat nisem šel v tej smeri še tako, ampak bomo videli, mogoče pa. Kakšni mali asistenti? Oh, Jan. V prihodnosti? Oh, Jan. Eno asistentko že imaš, tako kaj na kmetiji, pač vedno rabeš dodaten par rok, da delajo. Jaz imam tlele Aleksa pa Nikito, ti imaš pa samo asistentko za zdaj. A me pripričuješ v poligamijo? Ne, kva? Škoda. Ne, drugače, presi nek viski umenjal, ker to bi samo kaj dobitel, kaj. Mogoče. Škaj, tole sem dobil, pa sem se pol takoj nate spomnil, ker sem dobil to kot darilo. Alkohol, to bo zaželjalo. Ker sem se javil za od ene znanke od žene. Mama je preboleva leukemijo. A res, o boga. In so iskali so v bistvu za, ne za kostni mozek, ampak za, zdaj bom pozabil, vidiš, ne bom se spomnil. Nekaj ti, se pravi, daruješ kri in to kri spustijo čez neke procese in ven pobera zdaj, ne vem, a je to plazmo, oziroma mislim, da so neki, celo neke bele krvničke, nisem čez ikar. Sem se javil, sem šel na ful testov, sem dajal kri, na koncu gospa, hvala Bogu, tega ni rabila in je v bistvu ful dober, ampak sem dobil pa viski za moj trud, tako da se mi zdi totalno hodo, ker vem, da si mi tudi ti tega Glen Morengija si mi priporočil. Ja, to je dober, to je en izmed mojih najljubših. In zato sem se spomnil na te in sem rekel, ej, dajmo ga danes v tej priložnosti, če ti smem to letati gor, sicer rekel zarc od Chivasa. Ah, dobro. Kar je malo kremš. O, o, stari, sorry. Slabo vidim, stari, pod kotom. Jaz bom tudi, ja, da spijem. A sta videl tudi? A? Daj. Wow, gled, to režija bo dobila za pic. Ja, valjda. Če pa to ni dober šef, pol pa ne vem. To ni režija, stari, to je družina. To je družina. Če sta še? Gracias. Veš da? Šokira me, koliko kamer imaš dejansko tukaj v studiju drugače. Tri kamere ta star, en, dva, tri. Jaz imam eno. Ja, ampak ti si veliko bolj podjeten, kaj jaz. Ti imaš eno kamero pa svojo faco in to je vse, kar rabeš. Še vedno mi uspe kljub tem. A ne, fucking... Cheers, Marko. Živeli. Ej, ful hvala, ga si prišel, res. Seveda. Ker zdaj si big boy, včasih smo tako malo streamali, pa smo se malo pogovarjali, ker smo bili vsi tako začetniki, ja? Ja, mislim, jaz nekoč sploh nisem bil niti začetnik, nisem imel nobene želje,
večje, se kaj tako medijsko izpostavljati, ne nič. In ti si bil nekoč ta medijsko izpostavljen. Kok, on je fejmič. Nekoč. In pol pa sem šel stand-up nekako, ker me je zamikalo in preko tega potem v resnici so prišel vse želje na plano, da bi mogoče bil kaj bolj okoli. Kaj to se spomnim, ker si v bistvu, spomnim se, ker si delal to tranzicijo v bistvu iz programiranja v stand-up. A takrat ne spomnim, da tranzicija. Stand-up se začel kot hobi. Ja. Jaz sem to začel delati kot nekaj, kar me veseli. In potem s časom so me začeli kar plačevati in nisem mogel verjeti, da mi plačujejo, da sem grem med fajn. Ej, bi raz, še s par ljudmi, ki se ful dobro razumeš, se vozil nekam, ga žuro in potem šel nazaj. Ok, koliko stane? Ne, mi tebe plačujemo. Ja, pa da pejmo. To se tudi jaz spomnim, ker smo bili, ker sem nas začel plačevati za, recimo, ker jaz iz Impro lige prihajam. In so nas začeli plačevati za nastope. Pač se... Ja. To je to klasično rivalstvo med stand-upom pa Impro ligo. Niti ni rivalstvo. Ki prideš, sam meni je ful smešen, ker tako, ne vem, po moje... Vsak mi še vedno reče, a ja, ti stand-up delaš, ne? Jaz tako, ne, dobesedno, ravno obratno od stand-upa. I wish. Lih obratno, pizda. Jaz se zmišljujem sprot, oni pa pilijo material. Obratno, v končni fazi vse na odru se dogaja. Tako da jaz tudi dosti kratke improviziram na odru in vsak toliko rad, tako je ful carsko. Sam ti nimaš tega stila tok, da bolj folk nagovarjaš, pa se pa zmišljuješ, ne? To se mi zdi, da je kar tako... Kot kdaj. Sem dejansko delal tudi nastope, kjer sem samo crowdworkal. Kjer sem samo nič, kako je vi, in 20 minut bil na odru in crowdworkal. Hodom. Enkrat, prvič sem to naredil v desetki, zdaj v bistvu je zaprta, tako da ne moram reklamirati žal, drugače bi Fudor klub. Je težki rekel, da mu manjka en, da nekdo povedal, če bi jaz kaj naredil, sem rekel, da jaz nijel nič novega. Sem bil prejšnji teden tam, nič novega nisem imel, sem rekel, lahko mogoče crowdworkam, pa se malo zafrkavam. In sem šel gor na odr, začel malo tako s publiko interagirati in je spadlo full cool dejansko. Okay. Tako nad pričakovanji za nekoga z avtizmom. Kaj to se meni zdi, ful zajeban. Ker, mislim, po eni strani je to na nek način to, kar impro je. Ti prideš na odar, imaš neke discipline, se pravi, imaš neko ogrodje, ampak ne veš pa, kaj je osebina. Mislim, ne veš, kaj boš delal. Ne? V moji izkušnji ni tako zajebano dejansko. Mislim, je nezanesljivo je v resnici. Kdaj vsake toliko ti bo kaj po narodi ful ratalo, kdaj ti pač ne bo. Tudi Papič to ful delo, recimo. On pri nas v Sloveniji je največ crowdworkov od vseh. Je prav imel tako načrtno delo nastope vsak teden, ki je samo crowdworkov. In kdaj je bombal, kdaj je pa razfukal najbolj cel večer. Ja, se mi zdi, da to zdaj malo izkorišča v teh stvareh, ki jih dela na TV-ju tudi. Ker se mi zdi, da je veliko teh interakcij, z, recimo, ki gre na teren snemati za karkoli že snemajo zdaj, vem, da je bil že na fulenih koncih, je veliko tega. Ne? Ma nek lik, pa dejansko interakcija z človekom, ki mu ga prepelejo. Ja, in iz tega pa probaš delati komedijo. Ne? Tako nekako. Fakt, to v life-u jaz ne bi delal. Zgaj. No way, ne vem. Jaz sem imel za štafeto mladosti. Yeah. Sem enkrat šel delati to. Se pravi, RTV ekipa, en star snemavc, producentka, en tonc. Yeah. In smo šli pred Cankarjev dom, ker je bil tam nek zbor ne vem, nekih čudnih ljudi. In potem sem jaz te ljudi intervjuje in si moral biti tam smešen. A ne? In jih sprašovati stvari in ki so ti odgovorili nazaj, si moral, a ne, ne vem, nadaljevati to, pa v bistvu si, to je tak, ne vem, tako kot ta daily show, ki imaš, ki probaš prekazati te ljudi, koliko so glupi in absurdni in tako naprej. Izlečimo iz njih, ja. Tukaj sem se slabo počutil. Tako nisem se mogel naučrvati iz tega folka, ker so bili eni, so bili res malo čudni, no. Ne, se to razumem, Dosti krat to ni bilo zame. Tudi zdaj, ko delam videe, dosti krat se mi zgodi, da naredim video o komu in potem naknadno ugotovim, da je ful čud. Da je res tako že na meji. Da že malo bulijaš. Ja. Da tako imaš, tako, ne vem, tako, vseh 60,000 ljudi, ki jih imaš, da jih pošlaš, da se delajo norce z enega človeka. Praktično. Oziroma že dosti, da oči spraviš na tega človeka. Že to je dovolj, to je čisto dovolj. Se večina itak, ko se tako z nekoga zafrkavam, šteko je, da je samo štos za voljo štosa, veš. Večina pač ne bo za neki šla težiti folko ali kaj. Par ljudi se žal najde vedno in ne vem, in eni ljudje potem so res malo bogi zraven. Ja. In ne veš vnaprej, kdo bo in kdo ne, preprosto. Žal. To je ta koncept lol cows. Ja. Ki mozaš ljudi za to, da se drugi ljudi smejo in je tako... totalno štekam, saj jaz ne bi imel srca to delati. Ne moram se... Ne. Zato se ljudi norce iz mene ponovno delajo, zato ki vejo, da se ne bom jaz norce iz njih nazaj. Je res, ful si preč prijazen. Zato Marko začel.
Kaj? Da se boš začel norca delati. Jaz za tebe nikoli, ne. Ja, nikoli. Ej, ne, ampak... Več, to je moj prvi alt-right podcast, ko da mi kar všeš tukaj. Ja. Zanič, ki sem... Ne, tist, ki sem ti rekel, da... Se pravi, ki si delal to tranzicijo, sem mislil pol, a ne, ki si... Prosim, klipajte, si delal tranzicijo. Ja, ej, čaci. Bil sem Laura. Spomnim se te na unem precepu, ki si bil, no, med tem, da si v bistvu še delal, oziroma si mi, če se prav spomnim, si mi razlagal, da v bistvu sam še zdaj čakaš, kdaj boš prekinul, kdaj boš nehal delati, da boš nehal programirati, pa boš šel full time v YouTube, pa v stand-up. Ja, mislim, to bi tem bilo lih, takrat, ko sem že praktično tudi na tistem podjetju, kjer sem bil kot zunanji sodelavec, že njim povedal, da bi rad po projektu končal. Tako da to je bilo lih proti koncu mojega programiranja, očitno. Ja. Pa kakšen to feeling? To, v Sloveniji si ne more veliko ljudi prvošt tega, da reče, jebeš to službo, jaz grem na internet. Ja, je bilo zelo tako, zelo adrenalinsko po eni strani. Sem bil v totalni negotovosti. Moja takratna punca ful ni bila navdušena. Ful ni bila navdušena. Ampak sem preprosto se odločil, da hočem probati. Je bila taka situacija, da sem si lahko malo privoščil riskirati finančno za kakšno leto in sem rekel, gremo probati, kar bobo. Bom živel nekaj časa od prihranku in to. In potem se je ful hitro primlo. Ja. Šokantno hitro se je primlo. Ja. In, jaz se spomnim, ker vse prej, ki si probal, je bilo tako pač, vsaj jaz, ki sem te opazoval, tako sem videl, pač, da ima ful potencijala, ampak da nekaj fali, nekaj manjka. In po moje je bilo res na koncu samo to, da si moral konstantno content delati. Ja, veš, kaj ponovadi manjka ure in ure in ure dela. Ponovadi je to odgovor na večino stvari, kaj manjka. Dosti ljudi, ko kaj ustvarja, se pač premalo razmisli situacijo, premalo vloži dela, premalo priprave in vsega tega. Dosti ljudi misli, da je ful bolj enostavno delati vsebino, kot je v resnici na koncu. Ne? Je, predvsem komedijo pisati je mukotrpno lahko na trenutke. A veš, že tole recimo je veliko ljudi se je norca delal, kdaj bomo začeli snemati, kdaj bomo začeli podcast snemati. Kje je podcast, Jan, bla, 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 vsi so mi teži leta in leta. Eni so se res kar hecali iz tega. Kar je kar running joke in se še ni končal. Vsakič, ki damo eno epizodo, bo je tako, kje je naslednja epizoda? Tako, a lahko prosim uživate v tej za trenutek? Prej sem drugače gledal ravno tvoj kanal in je kar zanimiva konsistenca. Je tako 7 let nazaj, posvet o legalizaciji drog, podcast Brlog, 3 tedne nazaj. Brlog nič ena. Ja, 7 let. Malo luknje bilo. Drugače, full length contentom jaz brisanka. No, če prideš s tem drugače na razgovor za službo in kaj je bilo tle vmes, sem si malo vzel za dušo. Lej, par stvari sem probal. Sem sam 7 let trajal, ampak pa sem ugotovil, da moram nazaj pridati. Ja, kaj je to 7 let? Lisi se vrne nazaj, na koncu zgodbe. Ampak veš, kako je, ne? Pač... Ne vem, jaz sem dost perfekcionist in dokler nismo imeli nekaterih stvari porihtanih od tega, da imamo dovolj kamer do mikrofonov, tako, ki se zagreje, ker vmes smo imeli ne druge, pa sem ugotovil, da se čisto vsak drag sliš, ker tle imamo plesni studio zraven in potem ljudje tap dansajo in se trese cela hiša in če nimaš dobrih mikrofonov, pa na koncu stvari ne zvenijo tako, ki morajo in se mi zdi, da pač jaz sem tak, no. Jaz sem tak in dokler nismo res stvari naštimali, sem rekel, fuck it, ni važen, bom lepo počas delal druge stvari, vmes bom takole malo nabral, investiral, kaj kupil to, mešalko, ne vem, mikser, bla, bla, bla. Mm. In potem začnemo, tako se zagre. To se mi zdi točno napačen način. Ja, totalno. To je isto, veš, da ampak naredil... Ampak to sem jaz, pač. To je Perica naredil s svojim projektom Hej, hej. Mm. Je imel neki stilo, da so nam lahko ljudje plačali, da smo jim posneli eno posvetilo ali karkoli. In jaz sem mu rekel, začni v Easy, ker mi je predlagal, če bi še jaz prišel zdraven kot sodelavec ali kot investitor ali karkoli. Ne. Ker si videl, kako dela. Ne, predvsem se rekel, ne rabiš nobenih investicij, to je ful preveč široko potezno, gledaš, začni malo, proof of concept, ugotovi, da se res da je sploh popraševanje in potem počasi dogrejuj. Ne? On pa je šel, ne, gremo, da bo že od začetka zaprav. In turns out, nobenega ne briga, kako je bila stvar na začetku. Noben ne bo šel, ne bom sodeloval z njimi. Oni 5 let nazaj niso bili to, kar so zdaj, nobenega ne bo to briga. Ne, noben ne bo šel gledati. Ja, začneš, verjetno tvojih video ljudje ne gledajo nazaj. A jih, to pa ja. Jih? Ja. Predvsem ta najbolj popularne. Dobro, okej, okay, ja, najbolj popularne, verjetno tudi, ki jih najdejo drugi. Ja. Ampak ni tako, da se bodo usedli, bodo najdeli recimo nek tvoj video, pa bojo pa šli načrtno za nazaj gledati content, ne vem, do konca. Verjetno bojo sedeli, pa bojo čakali, kje so nove stvari. Ne, gledajo.
Kar aktivno gledajo za nazaj. Ja? Ja, ja. Tudi če kakšno mesec ne objavim nič novega, imam še vedno par sto jurjev gledal. Ker mi smo imeli drugače, sem imel tudi en YouTube kanal, še predvsem se imenoval Polenar Tactical, ker smo imeli te kolege, ki so športni strelci in oni so zdaj tako na 700 tisoč subscriberjev. Ja, ja. Ampak ker sem jaz bil, ker sem jaz šel od tam, smo bili na 200 tisoč. Sprav smo nabrali kar neki folka in saj jaz, oziroma mi smo tam opažali, da folk je skozi tako pisal, ej, dejte narediti neki tazga pa tazga. Pa je bilo tako, no, model, pač pejte dva meseca nazaj, točno ta video smo posneli. Ljudje niso nazaj gledali, ljudje so čakali, kdaj boš ti posnemal nove stvari. Definitivno ne pogledajo vsi vsega, ampak gledali je to iz nazaj, sigurno. A pa so to novi ljudje ali so to naročniki že? Oboje. Oboje? Koliko imaš zdaj ljudi tam? Naročnikov? Ja. Likar si imel 57, ne? Ja. Čestitke. Hvala. Ne bi rekel, da je toliko ljudi v Sloveniji na internetu. Zgleda je. Očitno je. Če gledaš Martiča še več. Kako ima največ... kdo je tvoja konkurenca? Tako, veš, kdo bi rekel, ok, ne vem, on ima full cifra, kam ciljam? Aha, ja mislim, večji tako od mene konkretno je trenutno samo Martič. Na slovenskem trgu. Kako ima pa on? 70 mogoče. Ok, ne, on je pa 200 jurjev. Ne, je pa noro poskočil. Jaz sem ga prehitel v bistvu leta nazaj, pol pa je eksplodiral čisto. Da... Samo on ima drugo sceno. Ja, on dela live streame, kar tudi jaz delam vsake toliko, ampak se ne fokusiram toliko na to. Pa, ne vem, intervjuje z ljudmi iz resničnih šovov in podobne stvari. Ja, ampak... to je čisto, to ni tvoj rajon. Ne, toliko ne. Ne. Ampak vsem pa je pa ja, prvi. Verjetno so še kakšni drugi kanali, ki pa so čisti tak neki čist drugega, pa imajo verjetno še večje cifre v Sloveniji. Ja, mislim, skor pogledati. Če ne delajo slovenski kontenta... Lahko pogledati, kdo je v Sloveniji doma tako največ na YouTube. Mislim, nek Timo Kid je največji v Sloveniji, nekaj takega. Ja? Nek folk, ki pač ne dela v slovenščini, samo neki videe za otroke delajo in imajo ogledov ful, čisto noro. Tako da, pa tista Barbara for you to see je tudi slovenka, ja. Samo dela v angleščini isto. Ja, folk, ja. Ki pa dela prav za slovenski trg, pa mislim, da je Martič, največji trenutno. Ja. Fak, hudo. Ampak tako, koliko žalostno, ne? Še vedno same ne 60 jurjev ljudi, 70 jurjev. Stari. Bet nisem hodol, smo Slovenija, čakaj malo, ne. Ja. Če to preslikaš v kjerkoli drugo državo, si super zvezda takoj. Ja. Slovenija ima 2 milijona ljudi in tip ima toliko v Ameriki je 300 milijonov ljudi. Torej, računaj krat 150, če moja matematika drži, ne. Ja, če gremo na 300, se pravi ja. 150 krat 70 tisoč, ne. Ja, to pa jaz ne znam v glavi računati. Ne upam. Čez milijon. Lahko pomaga. Mislim, da prije nekaj čez 10 milijonov. Čez 10 milijonov? Ja, tako da. Okay. Polje pa kar konkretno. Ti si nekaj, matematik. Lestica naših slovenskih velikanov. Aha. Evo, Polenar Tactical, evo nas. Sem to je staro? To je staro, ja. Tle še ne 200 premal. Ali pa 100. Marko Pegan, to nimam pojma, kdo je. Dominik Skaj, aha, on je un kaskader. On je kar hud. Ufa pro, lej, to sem tudi jaz snemal. Ha. Opa. Evo ga, Marko Žerjal. Oh, bravo, mjesto. 38 pa pol. Ja, to je kar nek, to je nekaj cajta staro. Je. To je iz leta 2020, nisem več ga najdel na hiter. A se prosi, v dveh letih si skor podvojil. Ja. Moment. Nekaj časa sem kar hitro rastil, zdaj pa tudi jaz počasi platojem. Mislim, na splošno YouTube je kar malo sopadli ogledi večino folka, se mi zdi. A imaš kakšno... Mislim, si razmišljal, da bi šel recimo na kakšne druge alternativne platforme, sem tam pa verjetno še manj ljudi. Sem, Slovencov. Če ne drugo, vsaj da bi pač uploadal še tam, veš, pa da vidimo, kaj se zgodi. Če se kaj prime. Ampak zaenkrat sem kar len in se mi ne da. Pa tu Slovenci se mi zdijo, da ne, folk ne hod na, ja, ne vem, na YouTube, Odyssey, na ne vem, mislim, da ne, mislim, ne. YouTube Beach je pri nas zaenkrat kar velik, ne. Drugo pa dejansko nimam pojma, kaj in kako. Noro. Ah, ja. A pa kažemo ta najbolj popularnega, vsaj leta 2020, YouTubeovca slovenskega? Lahko pogledamo. Čečeš? Marko Pegan. Kdo bi lahko ganil? Igrce. Aha, Igrce, ja, gaming. Aha. To ni GTA. Okay. Samo v angleščini, verjetno, ne? Je v angleščini? Biggest tsunami ever, ja, v angleščini. To ne šteje, pol, sorry. Mislim, je... Kot gledaš, mislim, je hodol sam za Slovenijo, pol. Ni krijavec, tudi, ne vem, 180. A si se ti z njega norca delal enkrat? Mislim, ne, kdo je bil že najbolj neumen YouTuber, ali kaj že? Ni bil neumen, najbolj smešen YouTuber je bil. In se ne spomnim in mu ne bo delal reklame, ker nismo kolegi. A ja, okay, ja, ne bomo poiskali tega. Ne. Fuck, okay. Ne, mislim, tako mi je, hudo mi je, jaz sem vedno sem vesel tako, sploh, k razmišljam tako, kako smo začenjali, veš, ker smo tudi mi, smo imeli prek teh Google Hangoutov, pa smo se pol pogovarjali o takih in drugačnih stvarih. In pol, tako, ki si res v bistvu, ki si res zagrabil za stvar, nekaj,
Praša si živel od kaj, od prihrankov, pa si rekel, kaj, en let imam lufta, da lahko probam. Ne, ne, v bistvu nisem rabil. Sem zelo hitro začel živeti od komedije. Potem sem, zelo hitro potem, ko sem končal delati, mislim, da končal sem delati konec maja ali začetek junija in julija sem ven video 10 najbolj bednih slovenskih komadov. In zelo, zelo hitro potem so mi pisali iz Radio 1, če bi kaj sodeloval z njimi, ja, sure, zakaj pa ne, in sem potem začel pisati za Denis Audit Show. Mm. Tako da zelo hitro sem potem začel dobivati nek dohodek, pa nekaj malega od YouTube-a in tako dalje in kar naenkrat, pač nisem zdaj živel dobro, ni bilo pravuno, wow, kakšen denar, ampak tako, sem počasi začel dobivati noti neka sredstva in sem lahko živel od tega nekako. Sprav, v bistvu, najprej si je začel tako, da si pisal za druge. Ja, ja. Mm. Kaj tudi za Godlerja si pisal, ne? Tudi, tudi, ja. Z Godlerja sem malo bolj tudi nastopal oziroma tudi proizvajal vsebino, nisem zgolj pisal, sem tudi videe snemal, skeče in tako dalje, tako da sem tudi jaz se prav pojavljal notri, kar je bilo ful všeč. Ja, ja. Na Radio 1 pa se nisem dosti jaz osebno pojavljal, samo par stvari posnel. Štekaj, jaz tukaj z Juretom imate še zdaj kar dobro odnos. Ja, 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 itak, ja, Jure car. Ja, mi smo snemali skupaj za Mastercard reklame. Aha, aha. In od takrat naprej smo ga zdaj že krene parkrat hengal z njim pa z Davidom, Urankarjem. Aha, ja, ja. Tako najbolj bizaren bromance se je zgodil iz tega ven. S tem, da smo, ne vem, za nov let smo šli za kao na neko poslovno večerjo še z Sebastianom iz Squirmia, to je ta produkcijska hiša, kjer jaz trežiram velikrat. Mm. In damn, what a night, stari. Tako, pač najbolj bizarno, ne vem, po moje so z Juretom na koncu pol ure, tako v Queen's English so se pogovarjala. Čist najbolj fucking bizarn večer ever, stari. Je, z njim, ko zažuraš, se kar vsake toliko večer odpelje v nepričakovane vode. Je zabavno, je. Ne vem, koliko je on kaj govoril o tem. Vsaj nam je razlagal, da je tako. Da je imel eno obdobje, ki so ga ful žurali. Ja, je. Mislim, a je kdaj na tvojih streamih, kaj je v tem razlagu, ne vem, koliko nočem... Na streamih ne. Ja, nočem, je bolj tako. Bolj tako, ne, ja. Profesionalen gospod. Tako. Ne bomo, zelo... Zelo tako, proper. Proper, yes. Ja, yes. Ne bolje. Indeed. Fuck. How the fuck je bilo to, stari? No, to je to, o tem govorim, ne. Kaj se dogaja dansko? To so tap danceri, stari. Ja? Ja, po moje, čekaj. Se po moje se jih ne čuje, veš, v mikrofonu, ampak ja. Sam ropota vse, ki se ja, mečejo, ja, ja. Mečejo se po teh tleh, ki so iz, ne vem, kaj imajo te plesavci, imajo nek tak mečejo pod. Mečejo se, tap danceri se mečejo po tleh. Ali so pa break danceri, stari. Bolj smišeno. Pač nek pod imajo ta, ali, ne vem, je to čisto navaden parket, pa fuck do niz, stari. A veš, zdaj, če bi imeli one ta stare mikrofone, bi bilo grozen. Ja, moraš nekaj, ki nalovi basa in si rešen. Jesus fucking Christ. Daj mi še nekaj povej, no prav. Mi vsi ta break-up stream. Ja. Ločitev stream. Ločitev stream, ne. Ker, kot veš, ko si nekaj malega se spravom ukvarjal, ja. Ko si nekaj časa na istem naslovu zapisan, si de facto poročen v Sloveniji. Ja, v izven zakonski skupnosti si. Kaj sta imela zaradi tega kakšne scene? Ne, nič. Ne, okay. Smo se zelo prijateljsko rešli. Ok. Nekaj, to me je takrat ful presenetal, ker jaz sem... E, mene tudi. Ja. Jaz sem Lucijo kukar toliko poznal, da smo se družili. Brez imen, kaj ne smem? Zakaj? Vse je v arhivu. Postel sem pesem Lucije ni več. Mislim, ja, se lih to, ja, lih to sama to reči. Ne, ful mi je bilo všeč, kako si se fucking, kako si tako javno, ker ona je bila na nek način del kanala. Ja, ja, ko smo delili streame. Ja, je ona brala zraven, ja, čete brala in si ful tako, ne moram verjeti, koliko dober si to shendlil. Jaz si ne znam predstavljati, da ne, ampak... Se to ni bilo takoj, ne. To je bilo potem že nekaj časa, ko smo bili na razen, pa ko se je že izselila. Tako da... No ja, ampak vseeno, ne. Mislim, to je ena taka stvar, ki, ne vem, se jaz včasih ful preveč resno pa tako jemljam, ampak ful cenam to lastnost, da eno tako težko situacijo, ki greš skozi njo, da jo obrneš na joke. To je moj poklic, dobesedno, mislim. Ne poznam boljšega coping mehanizma, preprosto, kot to, da nekako se začne zafrkavati iz težkih stvari. Mm. Mislim, to je en izmed najboljših lastnosti komedije na splošno, da iz tragedije narediš komedijo in je lažje zaradi tega. Tako da. A pa doskrat, mislim, a si poleg tega še ne vem, so še kakšne take težke stvari, ki jih ponovati tako, a je to skoraj malo terapija, ki jih pol predeluješ na kakšnih nastopih ali...
Ne. Ma nimam toliko tega, moram priznati. Drugače. Zdaj, po tej ločitvi sem začel malo bolj o sebi govoriti, ker sem tudi ne vem, bolj bizarne stvari začele dogajati, vedno bolj v življenju. Ampak drugače sem vedno imel bolj tako observacijski humor večinoma. Mm. Ampak izviram dost, ja, iz stvari, ki ne vem, imam nekaj čustven odnos do njih, tako drugače. Ja. Nekaj se mi zdi, ker recimo, to je pa ena taka stvar, ki v improligi je to ful težji. Mm-hmm. Ker se mi zdi, da tam je velik, tam imaš ponovadno par minut časa, da odigraš tist prizor in veš, najdeš v tistem momentu, kaj je smešen, mm-hmm. pa probaš pokati kakšne šale, pa znan malo še skrbiš za to, da je neka struktura, pa da postiš tudi drugim, da naredijo svoje, ne, da pač ta ego držiš nazaj, ampak tam si pa reš čist sam gor. Ja, pri improligi ena stvar, ki mi ni všeč, je, da ne moreš govoriti o tistemu, kar hočeš govoriti, ja. Se mi zdi. Tam je, dejte mi prostor. Ja, ja. Jaz sem njih kar bil čez zelo težko ločitev, lahko ta prostor, mogoče to situacijo, kjer razdelam. Je, ne vem, je zanimiva, mislim, da je ful tako verjetno dobra vaja za biti na odru in se skupaj, ampak kot nekaj, kar bi počel, pa mi res ni, ne vem, razen za tako zaprobati. Ni nekaj, s čimer... Ker, ne, in tudi tako komercialno, če gledaš, recimo, stand-up, tudi ljudje, ki izhajajo ven iz stand-upa, tudi če gledaš tujino, ne, če gledaš Ameriko, je veliko več ljudi pol stop noter v, ne vem, v filmske vode ali pa, ne vem, serije in tako naprej, kakor po improligašo. Čeprav tam tudi imaš recimo, kdo je recimo ful znan improvizator, ki je dobro, Jim Carrey je bil, mislim, da tudi improvizator, ta, ki je igral v Parks and Recreation, kako je že bila, ne moram se zdaj spomniti njega imena. Ta blontna, ja. Skratka, imaš impro folk, Will Ferrell, mislim, da je tudi, tudi ni bil nek stand-upper, ampak je, mislim, da je bil improvizator. Ampak se mi zdi, da ljudje, ki se ukvarjajo s komedijo na tak način, da so ful bolj, ne vem, na koncu ful bolj uspešni, kar pomeni, da velik bolj ljudem pa še gledati stand-up, kakor pa iti recimo na nek impro show. Ja, meni osebno ja. Zdaj, za druge ne morem govoriti, ampak jaz definitivno imam rajši, da folk govori o nečemu, o čemu hoče govoriti. Da ima nekaj zapovedati in to pove in proba biti smešen pri temu idealno. Pa je razlika, nekaj imaš v bistvu, ki se pripravljaš, pa si vzamaš čas, pa narediš nastop. Premisliš. Ja. Mislim, dejansko, ko začneš pisati, ti sam ne veš točno, kam bo šlo. Ti preko tega ugotoviš, kaj si o nečemu misliš. Dosti krat si kar malo tako veš. Razmišljiš o nečemu in priješ do drugega zaključka, kot si ga imel na začetku. Tako da je tudi malo proces samo pisanje. Proces odkrivanja, kaj ti misliš za res. Kaj to si jaz recimo ne predstavljam, kako, sploh si ne predstavljam, kakšen proces imaš pri pisanju stand-upa. Kako začneš, pa recimo ne, tudi pol, verjetno tudi, k videe pišeš. Tudi, ki jaz gledam tvoje videe, pa velikrat, kar jaz delam, karkoli gledam, je tako, okay, kaj bi jaz le rekel, pa kam bi jaz zadevo pelil. Pa vidim, da ne vem, ti vzamaš nek čist nek nor v vink in tako, ki si se to spomnil, hudo. In me ful zanima, kako, ne vem, a se to ful razlikuje, recimo video pa stand-up, pa je to bolj kaj ne ista stvar, malo drugačna? Se malo razlikuje, pri videu imaš ful več opore, ker lahko kažeš stvari, jaz lahko kažem video drugih, ki komentiram in je takoj ful lažje, je dosti manj dela po eni strani z tega vidika. Po drugi strani si pa tudi omejen z materialom, ne, moraš držati točno tega, kar folk notri reče, tako da, okej. Okay. So malo triki, da jim pripišeš stvari. To zveni kot tralala, ampak se moraš držati. Drugače podobno je pa še kar. Ker stand-up je pa pol čist iz nule. A ne? Tam je pa res neka zgodba, ki jo ti govoriš. Nek, Ja. Se vidi tudi čisto iz nule. Se še vedno, pri stand-upu lih tako, ko pri videu, lahko govoriš o nečemu. Ne? Poveš neko svojo zgodbo, poveš neko opaženje, glede nečesa. Postopek je v resnici je podoben. Samo pri stand-upu moraš ti z besedami na zabaven način orisati situacijo, veš. Pri videu lahko pokažem screenshot nečesa, lahko pokažem nek video, je ful lažje. Pri stand-upu pa moraš ti opisati stvar, tako da folku ne bo dolg čas, da jim razlagaš neko zadevo, ki je na video. Pa verjetno pri stand-upu lahko tudi iteriraš, a ne? Imaš nek joke sestavljen, pa ga greš povedati, pa vidiš, da nekaj ni deloval, nekaj je, pa spreminjaš, a ne? Tam je postopen razvoj. Ker pri videu enkrat fukneš ven in dobro, verjetno itak. A imaš kakšen, tudi meni si kdaj že poslal, kaj preden si objavil, a ti je to smešen. A delaš to velikrat pri videih ali načeloma ne? Dosti krat, ja. S tem, da ponovadi pošiljam res folku, ki jih imam tam. Tako da
moja asistentka trenutna, mora pogledati vse moje stvari, kar parkrat preden pride ven. In še prej jih poslušati, preden sploh karkoli posnamem. To bi spomnil zdaj na on iz Birdcage, ki oni drži odprte oči, da gleda unem instrument, ko se posavljajo z dvajo dva, da jo primeš pred ekran, pa držiš oči odprte. Ne, bolj Clockwork Orange, imam prav stov, ki jo tam odpreš kapljice. Ja. ok. Mislim, až prvo razmišljati, kdo pre nas dela podobne stvari, kot ti, ki veliko zmiksaš noter še politike. Mislim, tudi iz tega zornega kota, recimo, ki je men bolj domač, ki se mi zdi, da načeloma komedija oziroma komiki so vsi mičkem bolj v, dajmo temu reči, bolj na levi, a ne bolj v tej liberalno smeru usmerjeni. A ne, ti pa prihajaš dobro, ti prihajaš iz nega anarhističnega vidika. Tako je. To je bil za prihod ali vprašanje? Ne, sem na glas razmišljam, a ne, in ker politika na koncu je tako zelo občutljiva stvar. Až ful folko se lahko zameraš, a ne. Kako, mislim se po eni strani, je itak verjetno tudi računaš malo na to, da boš koga užalil. Ne, jaz sem čisto jolo glede tega. Sem se dolgo nazaj nehal sekirati, če se zamirim folku. To je nekaj, kar se bo zgodilo in jebi ga in gremo dalje. Zdaj, kdo je podoben meni? Dejansko na YouTube sceni, po moje najbližje mi pride trenutno Vaux, ker ima isto neke videe, ki komentira sprotno dogajanje. Edino, pri njemu ni toliko cilj biti smešen, ampak samo komentira stvari. Čeprav tudi se trudi biti duhovit dosti krat, je roko na srce, malo se mu pozna, da se s tem nikoli ni ful ukvarjal. Vse je zabaven, vse je duhovit, ampak se vidi, da so tako malo amatersko narejeni joki dosti krat. Čeprav delujejo tudi amaterski joki dosti krat, tako da ni problema. Zdaj, kaj se rekel politiki nekaj? Ne, rekel sem, da v bistvu veliko tudi politike notor vključuješ. Ma ne dosti spet, ampak nekaj ja. Vsake tog cajta. Itak je tako, veš, vedno komentiraš stvari, malo izviraš iz tvojih prepričanj, iz tvojih pogledov na stvari, tako da malo je končan notri, hočeš in nočeš. Ja. V karkoli komentiraš. Ampak se potrudim biti čim bolj neosevljiv, ker mi je malo tečno, ko gledam folk in začne neko svojo politiko dati notri, s katero se ne strinjam in sem malo, aj. Sploh, kaj imaš neke take stvari, kot so, ne vem, zabava, entertainment, kjer si ljudje dejansko želijo malo odklopati vsega tega sranja, pa uživati, pa se malo nasmejati in je tako fakt, če ti nekdo začne moralizirati, pa je tako, da je odjebi. Ja, je res. Ta priči, ampak to sem ti meni nikoli ne zdiš, da bi pridigal, to je fajn. Ma par video je mogoče bilo, kjer sem bolj, ampak se ful trudim izogivati na splošno. Kaj ti, kva, si še anarhist? Ja, sem še anarhist. Minilo je že več kot pol leta, Marko, pa jaz še nisem. Ja, ne vem, kaj delaš na robe. Kamo se naredil? Veren si postal mes, jaz ne razumem, Jan, sorry, jaz ne vem, kje je začet pri tebi. Čisto druga smer. Jaz bi ti pomagal, ampak ti... zdaj sem začel brati od Michaela Malisa, The Anarchist Handbook. Aha. Jaz ga še vedno nisem prebral, mi je prav malo sram. Jaz se počas butam skozi njega, čist na začetku sem. Vsak tog cajta, ki mi malo zapaše, malo grem brati. In je, ne, imam tudi ene par knjig od, pa ne vem, če ima on noter Kropotkina, ful dvomam, ker je to... Melis, ima Kropotkina. Ima Kropotkina. A je predelal, a je on predelal celoten spektr anarhizma, verjetno je, a ne? Ja, dokaj, ja. Vse najbolj tako izpostavljene in zanimive, nekako je vzel. Se pač, ostali so mi samo še folk, s katerimi se vedno bolj strinjem na koncu da v sebe. Ja, seveda. Best for last. Ja, klasičen Melis. Ne, ampak tako, kako recimo, ker polka sem šel nazaj gledati, pa sem gledal tudi na, recimo sem gledal tudi Svetilnik. Da mi še malo tega viski ti meni že. Ja, višno. Da si pival kaj? Ja, če si prej jamral, da sem tega velik na... Ne, nisem jamral, sem bil, o. Ček, zdaj, no. To so tri, ki jih moraš. Ta prav kot mi ga daj. Odkoli, no, preveč. Ker anarhizem načeloma je bil velik del tvojega lajfa, pač tam si ti si velik na teh svetilnikovih eventih si bil pol. Ker sem šel iskati in sem šel preveč nazaj in si še vedno tam ti, pa na eni točki se pa jaz pojavam na eni ti delavnici. To je zdaj tako, to si že malo odpikal, to ni tako glavna taka stvar, o kateri premišljuješ vsak dan, ali te politika še vedno zanima? Me zanima, ampak ne, ni nekaj kar tako dnevno. A osta še vidva? A boš kar vzel? Ne, sem v kadru, je. A je v kadru, je, sorry.
hvala. Jaz sem dobi sedem mislil, hoče piti. Ja, jaz to pač. Tako jezen, pišu. Ruski geni so prišli do izraza, sam demice v viski sam. Ne, ni neka stvar, kateri tako redno razmišljam, sem prišel dosti vprašanjem do konca, sveda ne vsemo, ker je po moje nemogoče. Čisto vsako vprašanje tako odgovoriti zadovoljivo, ampak sem dovolj stvari razrešil, da pač ne razmišljam več toliko o tem uredno. Sem pa še vedno istih prepričanj. Kaj si prej rekel? Sorry, mi je malo zvedeti za viski. Kaj je za viski? Ja, zdravo je, lej. Nadlek je noga. Ampak ja, se pa spomnim, ko se je začelo vse skupaj. Ko sem, jaz dejansko na začetku mi je, prej sem sploh se oklical za anarhista, me je ful zanimalo nasplošno, ne. Politika, zakaj folk razmišlja, tako kot razmišlja, kaj bi se dal narediti, kaj dejansko povzroča probleme v družbi. Jaz sem hodil na vse, jaz sem bil na ful nekih skrajno levih, kaj so bi te že Kordiš in Mesec, prej so šli v stranko, so imeli neke svoje. Inštitut za delovske študije? Ja, ja, ja. IDS je bil. Pa tudi neki demokratični socializem je bil. Ja, kako tako. Se šklicalo? Oni so imeli, pred levico so imeli, mislim, da so imeli tri stranke, so bile del tega. Mm. Inštitut IDS, čeprav to je bilo bolj tako, je bil bolj inštitut, dejansko so bili kot nekaj think tank. Mm. Pa oni so imeli, Violeta Tomič je imela svojo stranko, yeah. Luka je imel svojo stranko. Sem se veš, da se ne spomnim, kako je bilo. Jaz niti čisto, ampak nekaj je bilo za demokratični socializem in sem prav šel na par njihovih. A lahko pogledaš Nikita ta cajt? Na par njihovih zadev in je bilo ful fascinantno. Uh-huh. Res je, dejansko je ful podobno tem raznim libertarnim zadevam, kjer sem bil. Dinamika je ful podobna, imaš nek tako, folk, ki se daja, kdo je bolj čist v ideologiji in take zadeve, samo pač čisto v drugo smer. Uh-huh. Mislim, da vse te marginalne ideologije prinesejo zraven in privabijo ful marginalnih ljudi, veš. Ja, ja. In pol avtomatsko imaš tako nek easy freak show, karkoli tega ja, greš. Ja, ja. In je pač, je neizbežno, se bo to zgodilo. Vse to, če gledaš, recimo, če pogledaš vno sliko nas, ki smo tam bili, ja. To je tudi zelo, je ista, ja, ja. Ista demografska struktura. Greš, to zgleda na hudo žurka. Ne. Absolutno ne. Mislim, ni ista demografska struktura drugače, tam je ful več žensk. Pri ja. Teh libertarnih zadevah jih ni, ker pač to, in to je bolj za folk, ki jih nagne. Osebna odgovornost, kjer je ženska v osebno odgovornost želela imeti. Ja, jaz te nisem rekel, to s tvoje besede. Jaz sem hotel a pa fiskalno konzervativnost, ne. Ja, ne, je to stereotipi. Ne, ampak res mislim, da je povezava z avtizmom. To sploh ni zajebancija. Res mislim, da folk, ki je bolj avtističen, je splošno bolj nagnjen k takemu razmišljenju. Pa ti imaš tudi neke take tike, a ne? Tike? Ja, malo mežikaš. Ah, to je to. To je to. High functioning. Kaj? Kaj že govorimo o avtizmu, jaz nisem poslušal. Kaj si hotel da najdem? To je bolj ADHD drugače, to ni toliko avtizem. Že pet minut nazaj so se, sva ful na glas razmišljala, kako so bile stranke levice, preden so bile levice. Zdaj je mimo, zdaj je v redu. Zdaj je že prepozno. Smo rešli. To je to. Hvala, kot da bi, hvala. Zagaš je pa ful dobra kapa, ki si jo prinesel danes, Nikita. Ej, top je. A si još do to gor? Demo, zakaj pa ne? Mislim, malo mi bo če slušalke čudno zgledalo. Tam zdaj izgleda, kada imam lub. Custom name. Sej, ni lub. No. Ne. Za roke dezinficirati je. Boš moral da dol, ja. Paše ti. Zdaj mi je žal, da nimam svoje Make America Great Again kape, ki je bilo tako, veš, da imava nek podoben slogan gor. No. Res mi je nerazumljivo, kako nisi s tem okoli vaš čas. Ja, ja. Če kdo bi do rad screenshota, vzaj prilika, prosim, da je to na počakal, sliki, ja. Na thumbnailu drugače. To bo gor na thumbnailu. Ja. Definitivno. Pa še na robe črkovan. Play us, be patient, I have autism. Dobro narejeno. Nekdo se potrudil s takapom. I approve. Ne, ampak se strinjam, da je res velik posebnih ljudi v teh koncih. Mm. Me pa zanima, zakaj ni žensk? Ker ženske so samo petina avtističnega prebivalstva. Mislim, to je res moje. So pa na levem ekstremu ženske. In to zelo veliko in to zelo aktivne in zelo v bistvu borbene. Ej, s tem stvari sem se ful ukvarjal in to sem zato, ker tam je več. Ja, nisem to reči. Da. Mislim, da preprosto ženske so bolj neto porabnice v družbi, v družini, v čem da so ženske so po naravi socialistke. Tako nekako, ja. Ženske so, moški pridelajo, ponovadi denar v družino, ženske ga porabijo.
To vedno, ko recimo pri stand-upu je ful tako aktualno, ko hočeš prodati predstavo, prodaj jo ženskam in se bo prodala. Mm-hmm. Če jo prodajaš tipom, kot delam jaz, ki sem bumbar, se ne bo prodala. Jaz sem enega kolega, ki prodaja barve za lase. Mm-hmm. Pred tem je imel pa še frizerski salon in je rekel, mi smo takoj nehali strešiti moškim, ker je na uro lahko moškemu zaračunaš, ne, na uro spraviš dva moška noter na striženje, to je okoli 50 evrov. Če imaš žensko eno uro, tam je to 300 evrov. Ja, ja. In ker sem to videl, sem rekel takoj, ženska, samo ženske, nič novega moškega. In pa so dejansko še barve za lase začeli prodajati in so ful uspešni danes. Ne, pa to je splošno zdana stvar, da ženske so tiste, ki se odločijo, kako se bo uporabljalo. Dej govoril, Mike. Pa, sorry, ja, sorry. Pa ti si profesionalc, zakaj te smo pravili? Jaz sem se čuredo. Ne, to je splošno znano, da ženske so tiste, ki se v družini oziroma v gospodinstvu odločijo, kako se bo zapravljal denar. In po mojem, tudi zaradi tega so ženske tiste, ki bolj jih zanima samo demi dna. Poraba. Ja, poraba, kot pa kako bom pač prišli do ustvarjenega dna. Lahko pogledamo strukturo volivcev Levice? Lahko vidimo po demografiji pa po spolni strukturi, recimo. Ne vem, če lahko najdeš, Nikita. Moje ne, mislim, to so kar tako drugače anonimne stvari, volitve pa to. Ja, ampak delajo te delajo ankete. Na koncu delajo. Jaz dam roko v ogen, da več žensk voli za levo. Mislim, se to, že če gledaš, ne vem, tujino, ne. Je vedno tako, da so moški bolj za desno, ženski bolj za levo. To je kar klasika. Kaj lahko naredimo s tem ženskim vprašanjem? Kako to rešimo? Ja, pač, jaz sem že rešil. Vsem vzameš volilno pravico in smo rešili. Zdaj, delna rešitev bi bila samo ženskem vzeti volilno pravico. To bi bil očiten korak v boljše. Ja. Ampak, pa bo spet neki okoli smetali pod konje, pa take pičkarije, stari. To je samo frka se z njimi. Pod konje so se metale. Mislim, to drugače ni zres. To je, zgodba je, da se je ona ženska, sem pozabil, ko se je klicala, ampak zgodba je, da se ona vrgla pod konja od kralja iz protesta, aha, ker ženski niso imeli volilno pravico. Resnica se izkaže, da je ta pička bila glupa ko noč. Ona je hotla pentljo obesiti na konja. Na konja v polnem diru je hotla obesiti pentljo. Ker se je izkazalo, da ona je pač v torbi imela karto za tam na to konjske dirke, povratno. ona je mislila prišla nazaj. In se bo stopila pred konja, konj se bo stavil, ona bo to obesla gor in bo herojkinja. Konjo je zgazil, da je grdo videti. Ženska je umrla na mestu in postala je herojkinja feminizma in socializma. Tudi, če mene vprašaš, tako, feminizem in socializem so tako tesno povezane teme, da ne vem, kaj bi lahko bil bolj. In ki razmišljaš, si rečeš, če bi komorkoli želel dati volilno pravico, te ženske, ki je hotla pentlo obesiti na konja v polnem deru. Ja, ja, ja. Make sense. Ona je bila zato, ej, jaz bi tudi glasovala. ne pa ne. I see the merit in that. nekaj, mislim, da je tudi, recimo, za zdravstvo so ženske neto porabnice. Vse, kar gledaš, mislim, da so. Čisto vse. Kar se davko tiče verjetno, ne? Ja, kaj se noto loži, pa kaj se ven vzame? Ja, da ženske porabijo več davko kot moški, da bistveno več gre njim. Če pa po eni strani štekaš, recimo, vsaj za zdravstvo, ker načeloma rojevajo otroke. Ja, ta del sigurno. S temi velike ni stroškov. Dlje, živijo dlje, hodijo več zdravnikom preprosto. Jaz se tiče na skateboli. Jaz imam, recimo, veliko več hipohondrovstva je. Ne vem, če se vidim, nekaj rdeče na nosu od spodaj. In to mi je, ja, gre na boljše, ampak me kar matralo. Kratko nekaj, tako me je bolelo, ful, jaz nisem šel v zdravniku, boli me kurec, bom umrl. jaz ne bom šel v zdravniku in pač ne delamo tega, ker smo tipi. Jaz za najmanjša stvar res ne možeš iti v zdravniku, no. Ne, tako jaz je. Sem že cel mesec doma. Mi je res na hard bolelo drugače, jaz sem bil grdo, ampak nisem šel v zdravniku. jaz sem že cel mesec doma, ki je tam malo zdaj v vrtcu. Začel vrtec hoditi in a to je... A ga v vrtec, da te ne rabi biti doma. Bi si človek mislil, ja, ampak ne, ker ne? Potem tam poberajo čisto vsak virus, ki se ga da pobrati in ga prinesejo domov in potem so ali oni bolni, ali si pa ti bolan, ali so pa vsi bolni doma in to je zdaj že en mesec tako. To mi vsi kolegi iz Froci razlagajo, naš teden je tako, pač čez teden delamo, v petek smo vsi bolani in pol je spet ponedeljek počasi. ja, nekaj tacga je, ja. Nekaj tacga je. Ja, otroci se kar tako gojiče z bacilem. Fuck. Pa še zdaj se mi zdi, da ko smo bili ločeni, ko smo se zaradi vseh teh ukrepov, zaradi korone, ni bilo toliko teh stikov, da bi se ti mičken okužil tam, pa bi ti nekdo nekaj rekel, pa bi nekaj pobral, pa bi mogoče se malo slabo počutil en dan, pa bi šel naprej in bilo vse okej. Okay. Pač tega ni bilo. In zdaj je šel naš po mojem imunski sistem totalno kurac in vsaka mehna stvar, ki pride, je tako, jaz bom umrl. Jaz bom tlele bom umrl. Ja, odpornost mi je sigurno padla, ne? To je... Precej gotovo. In tudi tam morajo ti otroci, ker to vse usta dajo, pa pluvajo po tleh, pa z obrazom drsajo pod reko, točno to. In je tako, pač poberejo in zmiksajo to v nekaj ugabanga in pol domov prinesejo. In si tako, ne vem, zanj smo 10 dni smo vsi obležali. Fuck off.
plačuješ pa vrtec za to, da bo otrok tam, ampak na koncu si skos na, na neki negi doma. Ne. A in pa se ljudje sprašujejo, zakaj ni podcasta? Ja. Ker so fucking otroc. Ja, zato zadnjih 7 let ni bilo podcasta. Ja, moj otrok je star 14 mesecev. A 14 že več leko leto? Oh, bo. Ja, že več kaj leto. Oh. Ja, ja, ja. Ker malo pozavim, da ima folk froce. Pač no, vsi imajo zdaj, vsi rojevajo okoli mene in pol malo težko sledim. Ja, ja, ja. Kaj si najdel, Nikita? Ker že govorimo o otrocih, ki morajo odrastati, sem najdel nekaj o ženskah. Kaj se tiče slovenskih žensk, sem zelo malo najdel podatkov. Sam FDV-jovska dobesedna raziskava o tem, ko, kdo kaj voli. In jaz ne bom zdaj dobral vmes 60 strani raziskal za vas. Zate. A ni tako, nima ali kakšna Mediana ali pa kakšen Pop TV pred volitvami? Nič tega gledam ni. Ameriško, v moj si noben ne upa. Celih to. Ameriško sem pogledal, tukaj pa je že malo več. In večinoma piše, da ja, večinoma levičarske ženske so krive za naši svet. So krive. Kakšen pa je bias? Maš mogoče? Bias je zelo mali. Aha, aha. Samo sekundu. Jaz mislim, da bo večji dejansko. Jaz imam tukaj 60 stvari za delati naenkrat in sem premalo plačan za tole. Nič nisi plačan. Viski je dobil in njemu še vedno premalo. Ja, nič nisi plačan, nula. Evo, malo to je ono, Jan, dej mi več viski, da bom boljše delal. Ja, ja. Ja. Poznamo te trike. Ne bo to delovalo. Why women will vote more to the left than men? In tukaj lahko končamo zbranje, s to, kar ni šans, da bomo. Ja, ne, ne bomo. Sam bomo videli, bom, latest research. Bomo videli tole, bomo malo razjarjeni in potem bomo videli tukaj besedo gender gap. In bomo videli, to so ti miti. Aha, se pravi, ker nas delodajalci ne plačujemo več, moramo v bistvu lobirati državo, da nam pokrije razliko. A je to ta logika? Tako. Ne, ne, samo give me money. Gibbs. Samo to je, mislim, samo to je logika. To je tist, ki v bistvu država zamenja vlogo družine oziroma ja, država. Ja, tudi jaz sem gledal Molinuja. Ti si bil na Molinuju? Ja, dvakrat. Ti si klical tja? Dvakrat sem klical, ja. A kaj veš, kje to je? A, si si zapomnil? Nisi, moje, če, ali, ne, na YouTube so zbrisili vse. Tako ne. Moje se zbrisa, ne. Jaz nisem tudi shranil, tako da žal ne. Ampak nismo imeli ful zanimivih pogovorov. Kaj mislim, da si, če se prav spomnim, nekaj glede, se pravi ta, universally preferable behavior? Ja, nekaj te zadeve, ki UPB? Mi pač nisem prebral do konca, prej sem klical, kar se skazal za napako, ker je bil kar jezen na to. Ampak še enkrat sem ga pa klical, ker je nekaj glupega rekel glede Bitcoina. Mm. Da kako Bitcoin je... Kot droge, če ga prepovejo, bo šla cena samo gore. Smo, ne, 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 ne. Ni isto. Da sem rekla, da je. Na eni točki je on full show v kripto. Ja, ja, sej, preko njega sem sploh odkril kripto. Tako da je bil definitivno zelo dober vpliv na me. Sem zelo vesel, da sem ga našel. In mislim, da je dosti dobrega naredil. Folk je malo tako preveč negativen do njega. Ja. Zdaj sam še Alešu Erneclu pride na stream. To pa mi je šokiralo, da je prišel, to pa sem bil prav, wow, ne me, svaka čast, basat. Ja, svaka čast Aleš, ampak takrat je njemu šlo vse v kurac. Ker, ja. Ker se, veš, ni premalje gledal tvoje vide, da bi vedel, kako narediti joke. In ker je rekel, da je urednik fašističnega medija, ja, ja, ne. Se mi zdi, da to ni dost, da ni to povedal tako. Očitno sarkastično. Meni je bilo logično, da se zajbava, ampak veliko ljudem ni bilo. Ma, mislim, da kakorkoli bi rekel, folk bi vzel kot ni joke po eni strani. Mislim, da to je ali greš all in in potem, ko te začne zafrkavati, samo greš še bolj, samo še bolj na to, ali pa pač ne narediš tega. Ja. Eno od tega, veš. Ne moreš se upravičevati. Ne, nisem mislil resno. Ja, pa sem. Pač mogo bi ono trolat do konca, ali pa nič. Čekaj, tebe so takrat udali na NTA gor na website. Ja, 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 ker mi je website. Klical, če bi sodeloval, si bomo, ne. Lahko tako kdaj kakšen stream prijem kaj takega, tako kot gost ali karkoli, kot sem bil že pri njemu v bistvu, takrat, ko mi je klical. Aha, pa te lahko dan kot sodelovca. Dej mi je zunan njega. Tako pač mi je bilo uno, nisem hotel reči, ne bi imel nič s tem, ker ne rad se povezujem s stvarmi, ker pač nimam tako neki zares veze zdraven, veš. Imaš kontrole, ja. Ja, se povezujem kar s stvarmi samo zato, da sem zdraven. Mm. Rad sodeluje na konkretnih zadevah in pol dalje. Mm. Tako da sem vsem rekel, da kot zunan njega in pol je full folk, ki so objasnili na to. Mm. Tako ljudje, ki jih poznam, so mi pisali, o moj bog, ne vem kaj, zdaj nizko si padel prijatelj, pa take stvari. Meni je bilo čudno, da so ljudje sploh vedeli za to. Je bilo toliko obskurno. Mislim, tako brezvezna stvar je bila. Čist. Tako brezvezna stvar. To ne bi mogli narediti večje reklame po eni strani, ki je žal ni potem podprl za vsebino. Ampak, če bi to samo pustili, ne bi bilo nikoli nič iz tega, se mi zdi. Ja. Ne vem, ne poznam tako dobro potem, kaj se dogaja naprej, ampak to je indikator, da vredno ne dosti. Ne? A si takrat rekel, da te mora dati dol?
Ne rekel, da me more, sem rekel, veš kaj, pa mi lahko da vseeno dol, ker ja, ja. Ne vem, mi je malo ta asociacija brez potrebe. Aleš me je blokiral na Twitterju za nič. In tako, zakaj, Aleš? Kaj pa si naredil? Ne vem. Ja. Nimam pojma. Pa tako nekako vedno... Pa vedno... To se meni pravi dogaja, ker... O, oh, zakaj me bom blokiral? Tako sem fucking blokiran, stari. Ja. In tako, ker sva... Še menila sva se, da bi prišel na podcast, ker se mi zdi, da... Aleš ni slab človek. On je samo... Ne, ker ga poznam, ne? Jaz mislim, da je on samo ful naiven do te mere, da misli, da lahko v tej družbi čist odkrito govori o vsem. Kar načeloma bi bilo fajn. Da ni nobene teme, ker lahko rečeš, ej, o tem pa ne smeš govoriti. Bi bilo idealno, da so vsi vedejo, ko bi rekel... I mean, come on. O, super, ja. Dejansko. Aleš, zakaj? Bi bilo idealno, da so vsi vedejo fair in da ti vsi dajo šanso in da vsi... pač počakaj, da poveš do konca, kaj misliš in ne skačajo tako in so obješajo na te, ampak ni tako, ne živimo ja. V tem svetu, tako da taktično komuniciraj. Sploh, če hočeš javno komunicirati, mislim, moraš delati taktično. Pa meni se, meni se zdi fajn, da obstajajo ljudje, ki premikajo te meje tega, kaj je dovoljeno se pogovarjati, ker če meni vprašaš, je to vse. Mm-hmm. Ni, kar se meni tiče, ni omejitve idej, ki jih ne bi smel predelovati, tudi če so najbolj abotne, pa se z njimi najbolj ne strinjam. Ampak nažalost, tako kot si rekel, ne živimo take realnosti, da bi ljudje sploh dovolili, da se to dogaja, kar je totalno fucked up, če mene vprašaš. Ker na koncu te ljudi potisneš sam vedno bolj na margino in s tem v bistvu stvarjaš te ljudi še bolj radikalne. Nič zares ne pridobiš tem kot družba, ampak po drugim strani folk se napaja od tega, da se kaže navzven, kako so vrli in da se kaže, kako so dobri ljudje s tem, ko zatirajo te slabe. In to sproža potem cikel pizdari, cikel marginaliziranja in trenj in tako dalje. Kaj mislim, da zdaj tudi, ne vem, kje sem nazadnje že to gledal oziroma bral, je bila neka na raziskava ali celo Twitter, ali ne vem, kdo je že priznal, da dejansko ja, je slabo, če ti ljudi banaš in jih ne postiš na platformo nazaj za neke čist kako bi temu rekel, prekrške, ki niso škodovalno benmu, ampak so samo bili, ne vem, thought crime. Ne vem, kaj je slovenska beseda za to. Yeah. In zato, ker kar se zgodi, pač te ljudje grejo na platforme, kjer se to ne dogaja in kdo je na teh platformah, je verjetno še bolj radikalni ljudje kot oni. Yeah. In potem dejansko je nek tak snowballing. Tvoje kočembrih spraviš, ne? Ja. Preprosto potem ljudje se dajo po svojih grupicah in mehurčkih in so zaprti v to. A study shows users banned from social platforms go elsewhere with increased toxicity. Ja, točno to, vse je logično. Mislim, prvo si jezen na svet, ker te je banal, in drugo, kot drugo priješ v skupino, kjer so tudi vsi drugi jezni in še bolj ekstremni, kot si bil ti. Mm. Tako da to je odlična taktika za ekstremizacijo ljudi in da radikalizacijo. You can't just ban these people and say, hey, it worked, they don't disappear. Yeah, they go off into other places. To je tako, kaj prej smo se pogovarjali 4chan pa 8chan. Ne vem točno, kaj se je zgodil, takrat s 4chanom, mislim... Kaj praviš? Ne, s Fantoma, preden si prišel. Smo se tih pogovarjali malo o teh... Pa lahko še pijem, nisem tako kriza. Kr, ne, nisi pozabil. O teh v bistvu internetnih prostorih, sploh recimo, ko bi temu rekel, zelo libertarnih, ne, v bistvu zelo 4chan, če mene vprašaš, je ful anarhističen. Stvari, ki so dobre, dobijo engagement, tiste, ki pa niso, pa ljudje pozabijo oziroma z njimi ne interaktirajo. In, če anarhističen pravi beseda za to, ampak ok, nadalje. Ja, je, kaj pa je to? Meritokracija ni neke top-down strukture, kjer bi nekdo določal, kaj je tematika, v kateri se sme govoriti, recimo skozi neko moderacijo. Ja, ampak tudi, če pač nekdo začne benati ljudi iz svojega omrežja, to še ni proti anarhiji za naenkrat, ne? Ampak kdo noče prekinjati, kar povedi. Ja, ok, imaš prav. Ampak takrat se je zgodila neka schizma, kjer so ljudje dejansko šli dol iz 4chana. 4chan je v bistvu image board, kjer si najde vsega, od diskusijo kot okoli video iger, orožja, glasbe, naključnih random stvari, mislim, da je B to, a ne? B je random.
Ampak pa si imel pa gor, gor si imel pa v bistvu eno najbolj v bistvu kontroverzno, po moje, skoč res subreddit, oh fuck. Jesus. Polica pa, lahko rečemo. Pa bo, polica, pa, je, borda, ne? Pol, ja, tako. Pol, tale. Ne, pol. Pol. Pol, ja, se pravi politically incorrect. In tam si imel gor res fucking od najbolj groznih ljudi do, ne, od libertarcev do, ne vem, komunistov pa nacistov na drugi strani. In vem, da se je potem okoli Gamergate-a, mislim, da se je začelo dogajati, da so ful začelo omejevati debato. Se pravi, so bena ljudi, cenzurirali so, se pravi spomnil, je bilo nekaj tazga, ne? In je, posled... bila, je bila kar, ja, kar jeba je bila, ogromna. Gamergate, kaj se je začelo, se je ful ljudi za to zauzelo, eni so začeli raziskovati, eni so začeli govoriti, da, eni, da je bolj za, da je logično, da se, da se dogaja to, kar se je dogajalo, drugi so rekli ne. Da bomo spoh spuščali o to, kaj naj bi bil Gamergate, ker rajši, lahko, ja. Lahko vse, še tri... Že malo pa se tudi tako. Še tri epizode. Je bilo ful zanimivo, ko je bilo, ampak... Ful je dober, ampak je ful smešen, ker še kar ne morejo pozabiti na to. Vsakeč, kaj se tako, kaj zdaj ta January 6, da veš, se pravi ta insurrection. Yeah. Vsaka slaba stvar, ki se zgodi v igričarstvu, imajo novinari skozi flashback na Gamergate, tako, kaj imajo, ne vem, pri politiki na 6. januara, ne, ki so Američani tam, ki so udarali v Kapitol. Ampak takrat je, recimo, folk zbežal, a ne, Nikita, stran iz 4chana? Ja, lih to. Tok je bilo dobesedno toksično, da tok ljudi noter, ki smo med sabo se kregali, in toliko ljudi od zune, ki so prišli, ki so se hoteli delati, jaz sem jak, jaz sem bil na 4chanu, in tisti ljudje, ki so hoteli misinformacijo širiti, pač je bilo ratelj neznatno, pač overwhelmed by misinformation and shit. Pač ogabno je bilo biti tam. In takrat so začeli oglaševati 8chan. 8chan, ja. Alternativo 4chanu. In eni so se izogibali tega, eni so bili samo za 4chan, drugi so šli stranka, ki so imeli polhen kufr tega. In od takrat se je razcepila celotna ta Anonymous skupščina. Ne Anonymous Hacking Group, ampak Anonymous kot... Anons. Ja. Ampak takrat, če se jaz prospomnim, ki si pol na E-channel, je bila pa stvar še trikrat bolj, ko bi ti mu rekel, agresivna, kaotična, rasistična, nepolitično korektna, ampak po drugi strani je pa, mislim, jaz sem takrat, ko sem to gledal, sem bil šokiran, kako se, o čem ljudje govorijo, kakšne stvari govorijo, kako eni ljudje sploh imajo take ideje. Ampak po drugi strani je pa, mogoče to zame ni bila nevarnost, ker nisem nagnen, da bi pol padel noter v nek tak, ne vem, neko spiralo. Sploh ne. V neko spiralo, nek ful bolan radikalizem. jaz sem libertar. Ampak folk misli, da si drugače. Ja, seveda mislijo. Enkrat, ko sem bil starjeto, mi rekel, zakaj morajo eni ljudje tako kot kok biti tako radikalni? Meni. Dobro, stareje. Ampak to meni je rekel, veš. Stareje Vanilla Pop TV, ja. Ti si velik bolj radikalen, kaj jaz. Sej, in zrazu. Ja. Tako, ne? Am I right? A dobro, stare, razumeš, on mora ta mali šef vodati, on ne sme imeti političnih mnen, drugače, če je zaključil s karjero. Yes. Tako da, on ni nobena metrika, sorry, stare. Tako da, ja, in dejansko, te, a veš, dejansko pol potisneš te ljudi v še večje ekstreme. In isto se mi zdi, da se bo zdaj z Alešom dogajal, jaz bi ga še vedno imel tukaj, ampak je še do zdaj, je zdaj že na tej točki, da si prav uno, a je nekdo lahko skor liability, a ne? Sicer mene ni strah se pogovarjati z ljudmi, ker se mi zdi, da v končni fazi še vedno jaz, saj se mi zdi, da dajem neko mero normalnosti v kar kol, ampak eni ljudje te lahko samo vidijo z nekom, pa si fertik, si konc. Ja, lahko, ampak ne, odvisno, ko se stvari lotiš. Če pač povabljaš različni ljudi iz različnih koncev, ti ne morejo očitati nič, veš. O, si bil z njim, ja, si bil tudi z njim, pa kaj. Ja, točno to. Tako da, mogoče, daj prvo povabi kakšnega kordiš ali kaj takega, pol pa pej na Ernecla, pol lahko daš, kar hočeš. Pol imaš... Ampak ni zanimivo, da recimo, da je tak ekstremizem na levi strani, tako kaj je kordiš, ki govori dejansko o nacionalizaciji, se pravi v zaplenjanju lastnine ljudem, da je tako normaliziran to, da to ni nekaj, kar ne sme biti v javnem diskurzu. Po drugi strani pa ne vem, imaš pa ljudi, kot so če ostanemo pri Alešu, ki grejo pa, ne vem, mislim, da v državni svet z sliko Rupnika, pa je konc, adio. A ne? Ampak v končni fazi, če gledaš ekvivalent teh dveh totalitarnih sistemov, bi komot rekel, da je sovjetski bil hujši? Ja, mislim, pri nas je preprosto komunizem zmagal PR vojno, ne? Tako da... Pa ne sem pri nas, na svetu je zmagal.
Do manjše mere, pri nas mislim, da je še malo bolj to. Mislim, pri nas sliša, da nekdo reče, v Jugoslaviji je bilo boljše, je še vedno tako. Ja. Pogost pojav. Mislim, to je ta... Relativno pogost, ampak... Logična zmota trdega penisa je to. Je. A veš, kaj v 60-ih ti kurac stav, pa je bilo tako ful dober. Sem bil jaz 20 let star, smo fukali. Takrat smo fukali, stariš, koliko je bilo dobro. Odkar je euro, nisem še dobil. To, se zelo strinjam, se zelo strinjam. To je, kje so moje 20-ta sindrom? Ja, ja. Vozil sem avto od kurca, bajte je komaj stara, ampak smo pa fukali, stari. Fukali smo, pa stanovanje smo dobili za ston, pa vsi smo bili v službi. Vrn mi Tito, te prosim. A se ti zdi, da tudi zato mogoče, ker ni bilo te rasne komponente? Veš, ti si imel recimo nasprotni blok, si imel, ki je delal v bistvu po rasnih ločnicah čistke. Tukaj je vprašanje, ali je to zato, ker ni bilo rasne komponente, ali je zdaj rasna komponenta toliko izpostavljena, ker je pri komunizmu ni problem, a veš? Kaj je, kaj vodi kaj? Ja, veš, iz tega vidika nekako ful štekam, jaz mislim, da Alex mi hoče nekaj povedati, ti tudi, ne? Ker se tukaj razteguje. Leše, sem prav videl. Prav move, ja, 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 okay, razteguje okay, se. Cool, cool, cool. Iz tega vidika štekam anarhizem v bistvu, ki vidi državo kot tisti največji sovražnik posameznikovi svobodi. Ma ne. Ja. A res, tako misliš. Vsi, ker je še vedno... Una organizacija, ki vedno začne vse vojne in pizderije, una je ta slaba, ali kaj? Šokiraš me, Jan, kaj? A veš, jaz še vedno naivno mogoče razmišljam, da še vedno so neki elementi skupnega organiziranja, ki lahko rečeš na koncu, ej... Ne rabimo biti prisiljeni. Ne rabimo biti prisiljeni v to, ja, sej to je pa, to so tiste majhne meje, no. Sej zato tudi... Sem zelo tako... Tako bi bilo lepo imeti svobodo, ampak pač ceste, tako da gremo imeti ful ljudi, ki nas silijo. Tako da razumem, čisto razumem. Lej, če je Jezus tvoj kralj, ne rabaš drugih kraljev. A je res, Jan? A je res Jezus tvoj kralj? Kar neki... Seveda. Ne vem, nisi tako neomajen glede tega. A se ti zdi? Ne vem, kar tako. Zakaj? Kar imam... Ne sam ne podarjam tega na vsakem fucking koraku. Mogoče bi pa še vedno imel državo pa take stvari. Kaj je zdaj to z Jezusom? Lej, lahko greva v anarhomonarhijo. Ja, to bi sprejel. Bi. Evo roka. Čakaj, sem bral anarhomonarhije. Kaj je že ideja? Prej dam roko. Da mi daš roko. Strinjamo. Da, roko jebi ga. Vidiš, evo, strinjava se. To je to. Okay. A to je to? Okay. To je to. Neodvisni konsens. Zdajmo, kaj s temo žeče. Voluntary exchange. Ne? Voluntarizem. Zdaj, ker naštevaš besede. Govorim random stvari. Deva še, kaj imaš malo miski. Niti ne povežeš tako buzzworde, samo mečeš jih ven. Ne, razmišljam, ko bi dejansko anarhomonarhizem... Ampak obstaja, to dejansko obstaja, obstaja, se imaš tudi ne vem, kaj že anarhotiranijo. Imaš anarhokomunizem po drugi strani, tako da, glej, nisem več šokiran, ni česar, ampak... Lej, pravim, da sem še... Pa sem pozabil, kaj ideja. Po moje, da imaš monarha, ki, vsaj jaz tako predstavljam, da bi potem skrbel, kada bi ga imel kot protokol. A veš, za nič drugega, dejansko za nič drugega, tako, kaj imaš pahorja. Sem potem, zakaj je narko, pahor, da imaš samo monarhizem. Kada bi vse od države, ki bi jo imel, bi bil pahor. Borut pahor. On je obraz, on hod na te razne potem dogodke. Potem bi bil mini monarhizem, veš, kao minarhizem pa monarhizem. A narko del potem je ne paša zdrave, ne vem. Se ti zdi, če nima dejansko nobene funkcije v smislu določanja nekih top-down zakonov in tako naprej. Ne, pol je minarhizem, ne? Pol je zelo omejena država, sa omenil mesto te glupe demokracije, imamo kralja, ki je boljše. Jaz sem minarhizem pomen, kakor jaz razumem še minimalen aparat, kar se tiče vojske, policije kaj pa kralj in sodišč. Ja, se ti pravim, da bi bil recimo samo kot... ne vem, Marko, ne vem. Okay? To je samo naziv, ali kaj? Tip je kralj. Po moje. Po moje se gre... Jaz dam roko v ogen, da ni to ideja. Anarcho, se bi fanta lahko malo že poiskala vmes. Ne pa, da ne zabredava, če spreču to. Sveda. Kaj je tako zelo... po moje, najnišen interes. Res. Za zliko od vsega, kar smo govorili do zdaj o naših srečanjih na svetilniku in podobno. Dobar. Ono je bilo zanimivo, ampak na te ideologije... Ampak meni se zdi fajn, ker ne vem, koliko ljudje poznajo tako nekak tvoj origin story. Ja, mislim, se ni en origin story, se sem več stvari počel v življenju prej. Je vem, da si, ampak to je tudi en, ne, po moje, zelo pomemben del. To mi je krgnalo. Moram priznati, da... Moja politična radovednost mi je predstavljala tako, neki časa sem bil 40% dneva sem namenil razmišljenju o političnih vprašanjih. Tako da neki časa mi je to res prevzelo, bilo to velik del
mojega jaza in temu, kar sem namenil pozornost in trud. Tako da je res nekaj na temu. A si bil kakšno čudno pot, a si šel recimo iz nekega, ne vem, full leftija v nekega anarhista ali kako? A si imel kakšne čudne? Ma ne, sem šel iz dokaj neki mainstream, ja, se verjetno država res hoče nam dobro, do vedno bolj samo počasil. Ne. Postopno je bilo in dokaj gradualno in pol neenkrat sem samo odkril Rothbarda in anarchokapitalizem in pol sem je okay, ne, nočne države več. To je to. Je cool, je. Prodan. Rešeno. Zaprav, lahko bi rekel politika, pol stand-up. Kva je še to kakšna taka stvar, ki mogoče ljudje ne vejo v tvojem origin storiju? Ne vem, kriptovalute, samo to je kar povezano s politiko po eni strani. Samo to je kar javno, mislim to... Ja, tudi, ja. Drugi stvari, ki pa jih nisem javno doven, mogoče z razlogom, ja, no, kaj pa tada, ja. Ne, vprašam. Ne. Vprašam se, tudi jaz recimo ne, tudi jaz ne izpostavljam kakšnih tako stvari, ki se sicer meni zdijo pomembne, kar se tiče neke identitete ali pa osebnosti, ki jo oblikuješ, ne. Ampak se mi zdi, da ljudi to zanima. Ker te gledajo, veliko ljudi se poistoveti s tabo, veliko ljudi, a ne, hoče vedeti fucking kdo ti si. Zanima jih marsikaj, kar pač ne bi dal ven. Tudi, če bi nekdo objavil moje, ne vem, zdravniške kartoteke, verjetno bi jih zanimalo, ampak ni nekaj, kar bi želel dati ven. Ker meni se zdi, da tudi vsaj tako, kakor si tako dober z nono. Damo. Kako vi rečete? A ni nona? Nona je na obalji, ampak stara mama je iz Bele krajine. Aha, okej. Ergo stara mama. Nona sem imel na obalji, je pokojna. Imam še staro mamo v Beli krajini. Kako si rekel še enkrat? Stara mama. Ne, kako rečeš krajše? Tama. Tama, točno, tama. Po vsod piše, vseh vidih stamo piše. Lej, pozabil sem, ne mi zamerit. Ampak ona je nekako tako, tudi družina je en del tak tvoj zelo pomemben. Ja. Je postal bolj z leti, moram priznati. Ko sem bil mlajši, sem bil bolj tako, družina je kar nek folk, ki ga pač dobiš in ga ne izbereš sam, ne, kar je po eni strani res. In definitivno imam folk v družini, s katerim se razumem boljše in slabše, čeprav vse kar dobro z vsemi. Ampak vedno bolj mi je postalo tako, no, fakt, to je vseeno moj folk, veš, to je vseeno ljudje, ki jim ne bo nikoli nehalo biti mar zame, tako da šteje, mislim, šteje precej. A si asistent, ko si že predstavil Tami? Ja, si. Zelo hitro dejansko, ja? Ko smo se spoznali. Dejansko, enkrat konec marca lani sem jo naložil v Porscheja in peljal v Belo krajino, in sem jo predstavil tako družini, čisto tako naključno, dovolj mi je bilo vsega, dovolj mi je bilo biti zaprt, napisal sem si eno fake potrdilo za službo in to je zdaj vse izmišljeno, če kdo gleda, ki bi mi lahko napisal kazen za to, to je samo za haha. Napisal sem si fake potrdilo za delo, da grem dol v Belo krajino, naložil sem jo v Porscheja in smo šli dol. Allegedly. In smo šli dol in imeli kar zabaven vikend. Koliko časa stalo pa takrat že skup? Teden. A res? Ja. A potem je bilo hiter, mislim si tako hiter začutil, da lahko pokažeš dejansko to osebo nekomu v družini? Ja, mislim, moram priznati, da smo se kar hitro zaštekali, da je bilo kar uno, wow, pripričalo mi je, ne moram verjeti. Ker ko sem potem, kaj se dogaja tukaj? Kaj delaš to? Kaj Marko se... Žerjal, Luci. Izsiljevanje, aretiran, Instagram. Porsche, starost. Oči, pišeš notro v Google Marko Žerjal. Prvo, kar vidiš, je starost, vse za njo, koliko je star. Aha, SP. Porsche, izsiljevanje, aretiran, tako da super, si infamous. Podo. Mi išče z vseh pravih razlogov, to mi je ful všeč. Všeč mi je, da si prekinul ful osebno izpoved o... Ja, to je ful vredno zdaj. Mislim, ti si začel gledati po eni strani, tako da je on prekinul. Ti si začel njemu hodati, jaz ti sam pomagam, jaz sem teba sistem. Ne, ampak ful mi je zanimiv, ker vem, da si nekaj časa takrat po ločitvi si... Ker sem se še mi da pogovarjala, pa si bil tako nekak samski, pa si v tem užival, pa pa kar naenkrat ko klik. Ma nisem tako užival v resnici, ker itak je bilo vse zaprto. Nikamor nisem mogel iti. Točno, ja. To je bilo sredi največjega lockdowna sploh. Policijska ura, vse zaprto, občine zaprti, bari zaprti, to je bilo najhujše, kar je bilo v COVID-u. In mene bivša pusti. In zdaj pa se znajdi. Tako da nisem ful užival v samskosti, ampak takrat sem rekel, glej, nekaj časa bom samski, malo spoznaval punce, ne bom se nekaj navezoval ali nekaj takega, in pol kurac, pač sem se vseeno. Ja. Ti nisi nikamor šel, ampak bivša pa je očitno, ker... je uspela kamit. Ja. Ne bi razlagal temu, ampak ja. Je ratalo, bravo. Bravo.
Ženske se vedno znajdejo. Ja, veš, tako razmišljam, ker tudi meni si še vedno fucking enigma, stari. Mi je všeč. Če si preveč lahk za prebraci dolg čas, mi je všeč biti malo tako misteriozen. Vsakič, ja? Me sposobno vsakič nekaj novega dostaviti, vsakič nekaj novega predstaviti. Ker tako, ker se zdaj pogovarjam, recimo, ali pa če bi zdaj pažgala en tvoj video, imaš nek ta nastop, imaš ta Marko Žerjal, YouTube glas. Dobar dan, jaz sem Marko Žerjal in vi gledate Brlog podcast. A veš, in je ta nastop, je to persona. A je ta persona, ki jo tam vidiš, mislim, ki jo, a to nastopaš, igraš, kaj fora? Igram ne, ker to mi ne gre. Bi rad igral, pa ni nekaj, kar mi je bilo dano. Tako da, ne, mogoče malo potenciram samega sebe, to je pa to. Jaz ja. Vedno, ko delam stvari, ki so meni zabavne v komediji. Z tega sem štartal in tega se držim. Delam stvari, ki me zabavajo in ne rabim pač nič spreminjati. So res stvari, ki so mi všeč. Ne lotevam se stvari, ki so mi pač, eh. Ampak si še vedno se, v bistvu si, to mi je ful zanimivo, ker si ful izpostavljen, tudi ne vem, če ljudje, ki te spremljajo na Instagramu, tudi vidijo, da skozi deliš stvari svojega življenja, ampak po drugi strani... Skozi. Pa, kar redno, no, kar redno. No, ja. Dobar, kar niso reklame, pol, no. Ampak... Reklame so stvari z mojega življenja. V večer ima zdaj 25% popusta na stol, majako, možda bojem, če bom imel. Ampak tudi, če asistentka upišeš, ne, dobiš tudi popust. Ja, to smo zdaj dodali. Ja. Tako da asistentka, definitivno uporabite to kodo. Ko boš dal to ven, bo prepozno. Bo že prepozno, že konc. Zdaj je akcija, ta teden. Ta teden. Do kam? Do kdaj? Do nedelje? Do konca nedelje. A, ok, vidiš. Ja, no. Škoda. Pa ne. Ne kupovati tu večerov. Prepozno. Ne tega kupati. Ne kupite še vedno. Marko, za 15% popusta ste zamudili dodatni 10% popusta. Ja, pa tako, veš, še vedno nekak, ful me zanima, kje je ta meja, ki je na koncu, ki imaš toliko enih oči na seb, kje je tista meja med zasebnostjo, pa med tem, da nekak, ker tvoj life je tudi tvoj content v končni fazi. Ja, se trudim, da bi bil čim manj. Se trudim čim več si vzeti zasebnosti, čim manj izdati o sebi, čim manj podatkov, čemorkoli. Asistentka je asistentka, ženo leto in mi je všeč tako. Zakaj pa je, to njena izbira ali to tvoja? Valjda moja, kaj ima pička izbirana. Ampak ne, se je strinjala tudi ona, ker si ne želite dodatne pozornosti, pa zbi vsi, tako da je se je strinjala s tem, da ostane anonimna, ampak asistentka konkretno bila pa moja izbira. Je bila tvoja izbira. Se pravi to ime? Tako je. A kako? Asistentka. Ime, naziv, delovno mesto, vse. A pa se ti ne zdi, da bi navezal z ljudmi, ki te spremljajo večji, ko bi ti mi rekel, večjo navezo, če bi jih bolj spustil k sebi, ali si rekel, no ne, fuck that. Vse po eni strani je res, to, kar praviš, bi delovalo, ampak jaz nisem za to. To ni... Jaz sem bolj ta res autističen, v bistvu individualist. Ja, introvertiran. Neki vmes, kaj je neki za... Vmes. Mi všeč biti tako zaprt vase, mi všeč imeti možnost zapreti vase, če ne drugo vsaj. Ker mi je ful, ne vem, na žurkah dosti skačem do ljudi, ki jih ne poznam, pa in težim, pa sem pijam, pa sem, kaj vi drugače, tako da sem glasen, pač se jim videl, ne. Ja. Tako da ni, da sem tako vedno zaprt vase, mi pa všeč možnost zapreti vase. Tako da do neke mere mi je... Tvoj brat je pa definitivno ekstrovertiran. Ja, bolj odprt v mene, moja sestra še bolj drugače, samo ni bila tako pijana na žurke. Jan je prišel na eno žurko, kaj bi moj 34 rojstni dan. Rojstni dan je bil tvoj, ja. Ne vem, kjer točno. En rojstni dan moj. Ja. In pač pijani ljudje na žurki smo bili v padajočem vrst na redu. Top 3 smo bili jaz. Sem bil najmanj pijan od najbolj pijanih treh. Ja. Pol bil ložar. Bil drugi najmanj pijan. Njega sem jaz domov pol pelal. Ja. In najbolj pijan od vseh bil moj brat. Moj brat z nekega razloga se je tako ulil na tisti žurki, da nisem mogel verjeti. Koka je vse čas otipaval. Ja. Otipaval ga je prav, o, stari košne mišice, prav tako ga zaprsa ga treba zaprašiti. Jaz ne morem verjeti, bi to probaj. Ne, je cool. Probaj. E, on me nekdaj prej tako. Ne, prvi se videli. Prvi se videli. Ker je bilo tako, da ga poznam že 5 let. Res. Je, to je ta, to je ta žarjal efekt. Ja. To imamo v krvi. To se me je dotikal. Toplino. Mislim, se je bilo fajn. Tako, počutil sem se sprejet ga, veš. O, definitivno. Počutil in čutil sem se sprejet. ne, ful. Tako v redu družba je bila takrat tiste čer. Kaj si že delal tiste neke tvoje japonske pizdarije? Ja, ta piščanec po japonsko smo pekli, pa raštilj je bil. Vsega. Vse, kar mi je všeč.
ker to tudi na teh streamih tudi kuhaš veliko. Ja, to je najbolj bizaren koncept, ki sem ga kadar koli videl. V bistvu, pri meni je na pol cooking channel, tako če gledaš. Ja. Isto zdaj v nedeljo imam na streamu, to bo že odzune, ko to gledate, verjetno Popoviča, in bomo delali fast food, neke chicken fingers ali neki bomo delali. Prvo ga peljem s Porschejem, da bo hitro vožen, potem bo hitra hrana. Ja, mi imamo zdaj eno idejo, da bi imeli air fryer cam, In bi tako pač tja dal, bi dal en airfryer, okay. ki bi imel svoj mikrofon pa kamero in pa bi pač random med pogovorom začel neki airfryat. Jaz sem zdaj malo lačen, stari, zakaj to je moglo čakati do naslednje epizode, zakaj ni tega tle? Ja, res bi, sam skrbi me, da bi bilo to totalna štala, stari. Jaz pa ne vem, kako lahko... Jaz sem nekaj spil, meni skrbi, da imam podrso Porsche, ko vozimo nekaj iz te ulice. Jaz bi nekaj pojedo, preden grem. Da se lahko še naročimo, preden bo šel. Ja, takrat ste tisto hrano ste delali, pa ti si delal burgerje, pa tvoj brat me je otipaval. Beer pong je bil. Beer pong je bil. Rok Ložar, ki je tudi na tvojem kanalu, te ene par stvari pomagal, takrat unga, ki te izseljeval, ne? Uf. Da ste ga zasačali. Oh, kako je tisto kol. Kako je Ložar spal da dobro, takrat jaz nisem mogel govorjati. Tip je rojen za to. On je najbolj smešen človek, En izmed najbolj smešnih ljudi, ki jih jaz, tako naravno smešnih ljudi, ki jih jaz poznam. Je res. Tako jaz, po moje, z ne vem koliko vaje, nikoli ne bi mogel biti tako smešen, ki je on lahko naravno. Ložar je kar smešen. Pa dober občutek ima, zakaj bo smešno. Ja, pa timing, pa tako res je naravni fucking talent. Škoda, ki je tako obrazno neprivlačen, da bi... Kot za koga? Hecam se. Ne, ampak to... A ti misliš, da je tvoja komedija recimo bolj posledica tvojega trdega dela ali si recimo naravno talent kot je rok? Trdega dela, sigurno. Jaz drugače, kot je lahko si mogoče že opazil, ko smo se načetko spoznali, sem kratko awkward v družbi. Pa, tako da to, da sem razvil tako dober, lahko pomoj reči, lahko se malo pohvalim. Sem razvil, mislim, da kar dober občutek za pisanje predvsem in do neke mere tudi za delivery, to mislim, da je predvsem posledica dela. Ja. Ja, res je, ker to tako karakterno se mi zdi, da si se kar spremenil v teh letih. Ja. Tudi način, recimo, kako komuniciraš z ljudmi, kako se pogovarjaš, recimo z mano. Pred vsem tem, mislim, z mano, tako rečem, kako jaz to doživljamo, ne? Se je spremenil, no? Se pozna, ne vem, si dobil neko samozavest, ali si dobil nek, ko bi ti rekel, nek grif, ne, neko vajo, skozi vajo nekak, ampak tudi, kako komuniciraš, kako si random smešen, se je ful spremenil. Ok. Na boljše upam. Ja, na boljše, definitivno. Cool. Tako da, kar hočeš reči, da kdorkoli si želi, lahko skozi trdo delo postane tako uspešen komik kot ti. Ne, jaz sem izjemno inteligenten, ne mora vsak tega narediti, ampak lahko probate. A to je konec, ful zveni, ko da boš zaključil, ful tako je šlo. A ja, ne, čekaj. Ne vem. Ne, bo zakaj? Ne vem, ful tako je bilo. Torej, hočeš reči, da vsak lahko postane. Jaz samo hočem motivirati. Mislim, da se ful spremil, ful tako je delovalo, kot zaključuje. Jaz samo... Je, ne? Jaz samo želim motivirati vse 13-letnike, ki te spremljajo. Ne, Jan, prosim. Jan, to mi jaz mogu potem gledati na open micih. Zakaj mi to delaš? Jele? Jan. 13-letnice. Kaj? 13-letnice. Koliko? Verjetno ne, ali ženske te ne gledajo. Jaz sem rekel, da bolj za ženski material dela. Ne, ženska bi moral prodajati, kar pa on ne prodaja svojih nastopov. Asistentka me ni spoznala preko mene gledanja, tako da nekaj očitno me jih gleda, kaj ne rečem. E, prej si rekel, da neko novo, kaj nek special, ko si mu reče? Predstava, ja. Predstava? Temu se predstava reče. Ma pri nas rečemo predstava, je special, ja, drugače, ampak pri nas rečemo predstava. A to pomeni kaj, da traja nekaj časa? Eno uro. Da je celo večerna stvar. Ker načelom imate ful krajše sete, ni tako? Ja, ponovadi, tako, če delaš 45 minut, je izjema. Opa, je velik. Ja, ponovadi headliner dela nekje 35 minut in ostali manj. Tako da celo uro delati je zelo redka stvar in potem temu rečemo pri nas predstava, ker... Ok. Prav v bistvu je stand-up special, ker dena stand-up. A se to dela pri nas? Imajo ljudje enourne, recimo, predstave stand-upa? Ja, sigurno. Mislim, Perica, Rojen v jugi je stand-up, čisti stand-up. Vodopivec tudi je imel par takih stvari, čeprav on je vedno imel par openerje sabo, tako da ne vem. Če bi ga toliko izpostavil. Ampak se dela. Pač meni je, večino stand-upa, ki je men, znam ga. Sorry, pa Valič ima tudi na YouTube par svojih
stand-up specialu. No one cares. E, gledani su kar, tako da, somebody cares. Živi ja, kar govori o stanju komične pismenosti u Sloveniji. Ne, ker, recimo, stand-up man znan iz tujine so te speciali. Mm. Ti gledaš ne, na Netflixu, ma, ne vem, ma Dave Chappelle ima svoj special. In to traja, ne, uro, uro pa pol. To unta tamen, ne? Ja, Marko, unta tamen. Vprašam, pa ne. In, ampak pri nas, ne vem, sploh da bi, recimo, tako, kaj se ti posnel od, kako je že... Admir Valtič? Ja, ne bom probal še enkrat ponoviti tega imena. Admir Baltič, ni tako težko. Še enkrat. Ni Hadžeruković pisa, Baltič je. Admir Baltič. Admir Baltič. Bartič? Baltič. Še, pomagi mi. Jan pol Srbci. Se verjetno tudi zato ne moram bosanskih imen. Bosanska imena mi ne grejo. Admir Baltič pisa. Si, evo ga. Ha, evo, slaba družba. Ampak to je sam trailer, ne? To sem tudi jaz snimil. Seveda, ja. On je super. Zdraven si bil, probavljiv. Ja, vem. Ampak to, da sem bil zdraven, še ne pomeni, da znam njegovo ime izgovoriti. Očitno. on je tudi kar zdaj malo zrastil. A ne, je nastopa v, kako je že to od Igorja, od Slona, oziroma od Sadeža. A, kaj dogaja? Kaj dogaja, ja. Je tam recimo kot ta nek korespondent. Ja, ja. Je malo izrastel, ampak glede na to, koliko je tip kakovosten, je še vedno ful nizko. Tip je, res je ful, ful dober komik. Ja. Pač, dosti, kad me ljudje sprašujejo, kdo so moji najljubši komiki slovenski, in na top 3 dam Perica, Brgant in Baltič. Pa Baltiča. Yeah. Jaz sem resno mislil, da je to on. Ta persona, ki jo ima, tukaj je prepričljiva, da sem bil tako on... Tip je nek magister sociologije ali nekaj, razumeš? Tip je, ja. Tip je najbolj tako umirjen, pa... Brihten. Ja, ja, pa tak skuliran tip, kar si jih daj videl. Ampak, ko to razlaga, pa zres gleda... Čist. Ja, ja. Jaz sem bil prepričljiv... Se spomniš, ker sem da na koncu že vprašal, sem rekel... Jaz sem njega to vprašal, da ga še pri nastopu. Sem še nekaj, ej, ti tako razlagaš to o sebi, ali... Ja, a to so... Ne, ne, ne. Mislim, enega Beltranca imam, ki je malo tako. Aha. Ko nisem mogel verjeti, da si v bistvu, da, pač, da je to res act, da si on ja, ja. Zmisel vse to. Ja. In da, in da to ni nekaj, kar se mu je zgodil, ker tako, ker razlage, bi rekel, ta človek vleče te stvari ven iz spomina, stari. Ja, zgleda, kot da bo kot da bo to včeraj ja. Deluje. Čeprav potem, ko upravi kakšne reference, malo zastarelja. Ampak ne, ne, je... Odličen je, odličen igralec, odličen komik, res je super. In... A je bil uspešen, da ni ga special? Misliš na mojem kanalu? Ja. Ne toliko, ne toliko. Ja. A mogoče zato, kaj je za paywallom? Ja, seveda, definitivno zato. Ker je skrita, ne? Če bi ga javno objavil, sigurno bi bolj gledan. Se od vseh mojih stvari, ki sem objavil za člane, to je daleč najbolj gledana stvar. Mm. Tako da... Kako pa imaš članov? Kako imaš ljudi? Zdor se tukaj, kaj? Nekaj čez 200. Spet se skriva. Nekaj čez 200. Okay, okay. Ej, člani, če to gledate, hvala, ker lahko jem in pijem za vas. kako pa je recimo pri nas, a se da živeti od YouTube-a? Ne. Hvala, ste bi z nami. Ne, načeloma ne, načeloma ne. Je zelo težka. Jaz zdaj nekako sem to fural, ampak sem med daleč največjimi kanali na YouTube-u in sem prišel zdravim, hvala sponzorjem, trala. Če pa po drugi strani, mogoče pri meni je res problem, da sem malo bolj kontroverzen, očitno. Mm. Dosti krat se kakšni oglaševalci kar ustrašijo in nočejo imeti nič z mojim kanalom. Mi je zanimivo. Ja, ja. Pa ker res se mi ne zdi, da bi bil recimo ful neko... Se bi bil radikalen v tem, kar... Ja, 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 me preseneča, da sem toliko zasovražen pri oglaševalcih, ampak res se prestrašijo. Enkrat sem je Zem Brivnik, mi je pisala ena agencija slovenska, sodje, ki bi sodeloval z njimi, ja, sure, smo se že zmenili za ceno, a bi studio bril lahko za njih. Ja, ja, ni panike, pač se brijem. In mi piše za en teden, veš kaj, so oni rekli, da si malo preveč in ekstremen. Fak, res. In to se redno dogaja. Tudi, ne vem, iz ene strani, ki prodaja erotične pripomočke. Sem spoznal nekoga tam in so bili ful nadušeni za kakšno sodelovanje potencialno in sem bil, ja, super, super, komod. In potem nekaj časa, veš kaj, naš PR guy je rekel, njega rajši ne. On je malo preč. Dejansko ljudje, ki prodajajo stvari, ki se jih lahko rit tlačeš, so rekli, ej, ja, ja. Mogoče Marko že je malo preveč on je malo preč out there. Ja, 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 ja.
da bi mu naše stvari za urit lače posodili. Da bi vzel tale 12-inčni dragon kurac. In ga revijujo. Tako da je... Što je toj problem? To je na koncu problem Slovenije. Ful smo mehni. Ma mislim, sej... Sej pa vso tako, veš. Sej kakšni youtuberi, ki jih gledam, kakšni, ki so zasloveli za psi, ki so delali pozdrave, prepovedane, imajo enega sponzorja že leta, recimo, ne. Tako da, ne vem, če je naša stvar. Mislim, da je preprosto folk se ful rad izogiba kontroverzije, ker je... It's your boy, Rage Shadow Legends. Tako, tako. Mi nagledamo isti ljudi. folk se izogiba kontroverzije in sej ne moreš zameriti. Sej pač, če bi jaz bil zaposlen v podjetju in bo moja glavna naloga biti ne narediti frke, bi tudi rekel, ja, mogoče, kaj jaz znam reči, ne. Kaj če da ven nekaj res bizarnega drug teden, ne vem. Yeah. Sam to je tako, pač... Ne vem, ta kontroverznost, konzervativnost znotraj sploh te oglaševalske scene je tako, a si res ne želiš biti z nekom, ki je tako, ko bi temu rekel, na nekem robu pri inovativnosti? Se eni si. Za ene to ni problem, predvsem za manjša podjetja, ki imajo več za dobiti in si upajo več riskirati, oni grejo v to, ampak za ene, ki so pač večji, se ustrašijo. Aj ta Surfshark, kakšen tak cija psajop, stari. Ker kamorkol grem, vidim te reklame. Ja? Ja. Po moje samo si kliknem, kakšen moj link, pa te zdaj kaže, veš. Ne, ampak govorim, ker gledam streamerje ali pa gledam ustvarjavce na YouTube-u. Ja? Velik ljudi ima ta VPN. Ne, jaz sem ful drugih VPN-jev slišal prodajenih pred Surfsharkom. In potem sem šel pogledati cene in dejansko ta je najboljši. Hodo. Tako da mi je bil ful... Surfshark, tudi mi imamo prostor za oglaševanje v začetku naših epizod. Ne, Marko Z, upravite kot ne do Marko. Ne poslušati Marko tam. Kot do Marko za popust. Ugasem kamero. 83% popust. Ugasemo mikrofon. a pa recimo, a so lahko ljudje tista, ko bi temu rekel, rešilna bilka za to, kar ti delaš? Da ti recimo ljudje neposredno. Sponzorirajo z donacijami? Neposredna podpora je stvar, v kateri živim zares zadnji čase. To so moji člani, ljudje, ki mi nakažejo donacije na streamih. Od tega sem se zadnji čase preživljal najbolj. In zdaj predstava, zdaj ko prihaja ven. Hodo. Tako da 8. To verjetno bo pred 8. prišlo ven aprila. Ne? Uh-huh. 8. aprila imam prvo zaenkrat v KGB v Mariboru, tako da prite, bo kar fajn po moje. Bo kar fajn. Uh-huh. Si začel na Štajerskem, ki je najbolj preprosta publika. Že pred premiero sem imel že v Kopru, ker je... Najbolj odprta publika. Rad vas imam Štajerska. Obožujem Štajerce drugače. Ja. Ampak, kaj sem hotel reči? Ja ne, to direktna podpora je definitivno to, kar se obračam vedno bolj. Ker je tisto, kar ti pač ne more vzeti. Ne? Ja. Tudi če bi slučajno, ne vem, PayPal me blokiral ali karkoli. Ej, tle mu je kripto. Ja. Kupite kripto, ker bo prišlo prav. Malo mi ga pošlite. To. Mm. To je ful dobro, ker v bistvu lahko nekak... decentraliziraš to. Recimo, tako, največji problem je recimo platforme, tako, ki so Patreon. Mm-hmm. Zdaj se začel spet, se je zgodil nek val benanja takšnih in drugačnih ljudi, ker, ne vem, v Ameriki bodo počas volitve in je treba zdaj začeti pucati. Se me prav zanima, zakaj pride do take stvari, veš? A je nekdo notri v podjetju, ki je zelo ne vem, aktiven politično, a so pritiski zunanji, kaj se dogaja? Po moje je vsega pomalo. Jaz mislim, da imaš sploh recimo v Salicijevi dolini, v Kaliforniji, tam imaš zelo očitno, kdo, kakšen je profil ljudi, ki delajo v teh tech podjetjih v Kaliforniji. Se pravi, so bolj progresivni ljudje. Po drugi strani pa sigurno tudi od zunaj prihaja pritisk. Pa tako, kaj si ti rekel, nekateri pač noče biti asocierani z določenimi ljudmi. Ja, ampak ne, tukaj so ljudje, ki pač so očitno mainstream in jih zdaj naknadno dajo dol. To je druga stvar, veš. Svinjarije. Pač totalna svinjarija je, po moje. Ja, ampak ne znam se čisto razlagati, zakaj do tega prihaja. To je res nekaj, kar ne bi pričakoval. Da bojo se zavestno odrekali dohodku za neki druge cilje. Enim ljudem je pač ideologija oziroma so te cilji bolj pomembni od keša. Kar je sicer bizarno, ker na koncu bi rekel, da je denar, ljudem, denar tam, kjer se konča. Enim ljudem razumem, ampak podjetjem načeloma ne bi smelo biti. Podjetje se praviloma obnaša kot sociopati. Grejo za tam, kjer lahko največ dobijo, znamen truda. Jaz sem se zelo očitno ne, a ne?
Ja, ampak vrednost... Še vedno potegnijo nekatere črte čisto ideološko. To, če pogledaš recimo Twitter, pa Terms of Service, ki ga ima Twitter, Terms of Service, kakor ga ima Patreon. Jaz mislim, da še vedno to delajo, ampak očitno so neki motivacije zade, ki jih ne poznamo, ne razumemo. Vsekakor. Če nehaš dobivati neke, ne vem, neke subvencije ali pa če nehaš dobivati neke olajšave, če narediš to, potem je čisto v tvojem interesu finančnem zgubiti tam par sto tisoč uporabnikov in tle pridobiti par milijonov tega. Definitivno. Ampak ne vem, jaz še vedno mislim, da pri nekaterih ljudeh je ta ideološka prepričanost pač toliko močnejša. Takoj, ki ne vem, kdo je zdaj, nekdo je šel na Alex Jones, na eno epizodo od Alex Jonesa in mislim, da so ga skinili z Patreona. In je tako pač, takoj, ki se pojavaš pri nekom, izven tvoje aktivnosti, recimo na Patreonu. Patreon, za ljudi, ki ne veste, to je v bistvu, ko bi ti rekel, tako kak crowdfunding platforma, mesečno lahko tam podpiraš ustvarjalce, s katerimi katere imaš rad. In Patreon... Je to, kar zdaj dela YouTube s članstvi, samo da pobere manj. Recimo. Aha, tam je manjši procent. Ja, tam manj. Ja. YouTube je tako dobra tretjina, je kar... Sam je Google. Ja. Sprav za Slovenijo je po moje tako no one cares. Kaj? Vse njim je. Za njega Slovenca tlele, anarhista, ki popešale. Njim že. Ampak tako, mislim, da niso manjši procenti v drugih državah, veš. Mislim, da posod imajo tako politiko. No ja, ampak... Tu jo donacije poberejo ful, to sem že dosti drugih streamerjev poslušal. Tudi super chat, mislim, da dobiš ti dve tretjini samo, ne? Eno tretjino pa Google pobere. Tako nekako, ful velik. Ja, ful, ja, za donacijo. Ja. Mislim, od reklam razumem, da poberejo skoraj polovico, ker pač imajo ful dela s tem. Ja. Tukaj pa pismo, stari. Ja. Sem se zdržal za ta krščanski stream. Krščanski podcast. Yeah. Krščanski podcast. In mislim, mene osebno ful skrbi, ne? Kaj recimo tudi zdaj, ki mi začenjamo, ki v bistvu začenjamo ful pozen, vse kar se tiče nekak te YouTube revolucije. Kaj, ne, pa, ne, moja 7 let nazaj bi lahko začel. Ne, pa nismo, to je čisto on time. Ampak meni vse, meni se ne gre za to. Meni se gre za to, da se tlele mi da pogovarjava, pa da ne vem. To ne bi mogli niti razkavati. Lahko bi sam, se veš kako je. Tako pa nekak sprava drugi ljudi še noter, pa se mi zdi, da imaš veliko... Veliko koristnega zapovedati, pa veliko vrednosti, ki jo lahko daš ljudem, ki te gledajo, pa potem lahko na koncu tudi, a veš, oni to vznamejo, pa naredijo neki več iz sebe, to je, zato je meni to fajn. Ja, definitivno lahko grejo midva na pier, sem, ne vem, mi boš tam kakšno pametno star povedal, pa bo šla v nač. Ja, oziroma bom samo jaz slišal. Sem tih že več v lajfu. Kolikokrat sem ti rekel, kupi Bitcoin? Kolikokrat, Jan? Se sem ga. Si? Ja. Okay, ja. Drugače sem tako za milijone. Finančnih na svetu, talo okoli, v lajku. Milijone. In koliko njim je poslušalo? Ne velik. Moji starši. Kdaj si prvi Bitcoin kupil? Ne povem, ampak moji starši. Bog. Približno si ga na začet. Jaz sem Bitcoin začel kupovati, itak sem jih pol prodal. Nekje na začetku faksa, to je bilo 2012, recimo. Tam približno, kje. Ja. Okay. No, sej pa mi nisi naš noga povedal. Ah, šment. Ampak cenam, da ti je moja finančna prihodnost pomembna. Ja. Veš, koliko ljudem drugače sem jaz to svetoval, moji starši, koliko so oni zdaj tepe po glavi, ja, da me niso poslušali. Uh-huh. Kupite zdaj, ne bom dal 20 evrov za en Bitcoin. Veš, koliko se jim pada srce zdaj, ampak kečmo. Tako je. Tako je, ja, jaz sem tudi vse prodal. Mi smo kave recimo kupovali s tem. Studi, jaz sem PUBG sem kupil s tem. PUBG si kupil, veliko smo kupovali s Bitcoinom takrat. Pa smo pa nehali, pa smo povedali, da cena raste, pa bilo tako no. Dejansko so nehali, cena še narašča transakcijam v resnici, to je bil problem, zakaj sem ga nehal zapravljati. Uh-huh, ker je, ne vem, ok, plačam 20 evrov in transakcija 5 evrov. Veš, kaj ne bom? PayPal pač je bil. Škoda, ja. Ne, ampak veš, take stvari potem lahko dejansko res izginejo v eter in sploh se mi zdi, da... Ne, Bitcoin govorim za Jan, kaj še ne, No, ampak govorila so prej o pogovorih, ne. In se mi zdi fucking škoda, stari. Ne, dejansko, podcast je super, ker se prisiliš biti fokusiran, se prisiliš biti prisoten. Ja. Ni samo tako, ja, nekaj na Instagramu drkaš zdraven, ko ti kdo razlaga, ampak si dejansko tam, to mi je ful všeč. In ja, to...
To, da ostane za naprej, to mi ni toliko, ker ne vem, če bom kdaj šel to gledat, po prvici povedano. Pa ne, ker je krknul bi s tem podcastom, ali karkoli, ker nobenega do zdaj še nisem šel. Se ne pogledaš nazaj nikoli? Ne, mislim, ne podcastov, gledam druge stvari. Nastope snemam in gledam za nazaj in gledam, kaj je za izboljšati in tako dalje. Podcastov ne, ker to je že odzune kam na ljudje. Ja, ja, ja. To je zanimivo, recimo, če grem jaz kdaj kam na obisk, tudi jaz redko pogledam nazaj. Ja, takole tole, pa v bistvu dejansko pogledam vsako epizodo, pa vidim, kje, kaj je bilo dober, kaj ni bilo dober, kje sem ga kaj posral, kje je bilo fajn, pa kje smo zmagali, kje tako je treba narediti, pol še te razne klipe naredimo in tako naprej. In po moje je zelo podoben, a ne tako, kje je stand-up, ker v bistvu greš pa še dejansko je nastop na nek čuden način, čeprav... Bolj tako ni niti približno podobno, ker ne moreš popravljati, enkrat, ko je odzune, odzune, a veš? Ampak lahko popraviš za naprej, ja, tako lahko, z nekom drugim komuniciraš. Lahko pri sebi vidiš, kaj boš spremenil za naprej, ampak material je dokončen. Ampak analiza, workflow je pa okay, podoben. Okay. To pa ja, to pa ja. Mislim, to je potem tip sot. To hočem reči, da dejansko... To je kot pri igri fuzbala, veš. Če hočeš v nečem rata dober... Smo končali, kaj zdaj? Kaj? To je bolj kot oni, ki analizirajo fuzbal po igri. Ja, ja. Ki imaš, ne vem, jaz sem gledal italijansko televizijo in to je pri njih ful popularno. Imaš fuzbal in po fuzbalu še uro in pol govori o fuzbalu. In ko sem bil frot, sem tako sovražil te stvari. Že prvo kot prvo fuzbal nisem maral gledat in potem so moji stari in njegovi kolegi še poslušali folk, ko govori o fuzbalu. To pa je bilo tisto, res ubij me, prosim. Sam se ti ne zdi to v bistvu nek ful pomemben del... uspeha pa delovne etike, da greš nazaj analizirati, je. Kaj ni bilo v redu, kaj lahko popraviš naslednjič. Je. Samo hotel sem podariti, koliko je dolg čas. Ja, to je tist, ki ljudje mislijo, da kaj delaš eno tako stvar, ne vem, tako kaj ti delaš, da je to 100% žur. Ampak je v bistvu, ne vem, verjetno, ne vem, 80% je trdega dela, pa sranja, pa ponavljanja, pa vaje, pa analiz, pa 20% se pa dejansko zabavaš. Si optimist. Manj? Ja, bistveno manj. Bistveno manj? Za uro nastopa imam jaz mesec priprave. Je bistveno več garanja in truda. Ok, se tudi pri pisanju se zabavam dosti krat, ampak to je zelo redko, veš. Imaš preblisk trenutek, ko si res, oh fuck, ja, to je dobro, oh moj bog, ja, ja. In potem napišeš in potem čakaj, to ne dela z unim. In delaš. Ja. V bistvu, prej sem programiral, zdaj pišem komedijo in postopek je zelo podoben. Sedim z računalnikom, in se trudim gotoviti, zakaj nekaj ne deluje. Se trudim popravljati. Mislim, ta iterativni razvoj, ki ga imaš pri programiranju, ko spišeš program, ga daš testerjem, ti javijo, kaj so napake in jih popravljaš. To je dobesedno ista stvar, ki jo delaš pri stand-upu. Ti napišeš material, greš na nastop, priješ nazaj, greš pogledati, kaj je delovalo, kaj ni, skušaš gotoviti, zakaj, debagiraš, daš pauzo, greš čez, popraviš napake, in greš spet testirati. Mislim, ta cikel razvoja je tako šokantno podoben, da se mi res zdi, da nisem toliko spremnil poklica. Res se mi zdi, da še vedno počnem zelo podobno stvar, samo moji šefi so ful bolj cari naenkrat, pa ful večjih je. Kaj tudi recimo pri igri, nekaj ti dobiš, ali pa pri ne vem, pisanju scenarijev, to je tudi nekaj, kar jaz delam, in je... se verjetno ti si tudi pisal. Čeprav, me zanima, kako je, če pišeš komedijo, je verjetno precej drugače, če pišeš nek scenarij za ne, reklamo ali pa za film in tako naprej. Ampak je tudi ogromen teh iteracij. Ne. Ti nekaj napišeš, pa itak pri sep narediš, ne vem, koliko verzij, pa to daš naprej. Uh-huh. Ne, pa to ljudem daš, pa pokažeš, pa si oni preberejo. Pa oni rečejo, le, ne vem, to je dobro, to je shit, to mi je bilo všeč, to mi ni bilo všeč. Ne vem, veliko smo, ko smo ta film 91 snimali, smo imeli en par test screeningov. To je sicer bolj, ta feedback je bolj Luka, režiser pobiral, ampak veš, pa smo dejansko se na koncu skupaj dobili, pa smo to gledali, pa komentarje, pa ta rez je predolg, pa tole, ne vem, tole je nejasno, dajmo to stran, ali pa dajmo to malo obrniti, pa dajmo temu malo več pozornosti. Tako ogromen enega itereranja je v tem kreativnem delu. In tako, kar razlagaš, v bistvu vidim, da je praktično ful zanimivo, ne, da imaš v bistvu eno paralelo z programiranjem,
Pa bomo imaš le komedijo, pa bomo imaš na drugi strani recimo pisanje filma oziroma montaža, postprodukcija, ker je tudi ogromnega interiranja, pa testiranja, pa vidiš aj folku cool, pa gledaš reakcije, pa ne vem, vprašaš, kaj vam je bilo fajn, kaj vam ni bilo fajn, pa greš nazaj v edit, pa spet spreminjaš. A ne ljudje, ki dobijo recimo, ki greš ti v kino, pa gledaš nek film. To ni prva fucking verzija, to ni tako, kaj je bilo po scenariju. Mm. Oni so to vse posneli, potem so velikrat stvari dali v montažo, so videli, da kaj nešto dela, so imeli rešute, so šli nazaj na set, so posneli neki novega, so posneli drugače, so šli nazaj, so spet delali te screeninge, yeah. Aj folko cool, aj folko ni cool. In to je, ampak to je v bistvu čar takih stvari, ki jih delamo, ki imamo na drugi strani publiko. A ne? Ker si odvisen dejansko, nima veze, kaj teb deluje, važno je, kaj folku deluje, kaj je njim zaban, kaj njim smešen. Mm. In če jim ni smešen, če jim ni zaban, če jim ne deluje, če jim je dolg čas, moraš iti fucking nazaj, pa moraš požreti svoj ego, pa reči, ok, to ni bilo dober, nisi toliko fucking pameten, ki si mislil, da si, to je treba spremeniti in še enkrat premisliti vse in rešiti te probleme. Ker v končni fazi je važno, da se ljudje smejejo ali pa, ker ljudje nekaj gledajo, da uživajo v tem. Ne, da si ti zdaj naredil tis nekaj po tvojem ego, to, ki ti je bilo fajn, pa no, ja, zdaj dam klukco, ki je to moje. Mm. In ful zanimivo recimo ta paralela z programiranjem. Nisem nikoli pomislil na to. Pa imam dosti frendov, ki mi razlagajo te stvari, ampak nikoli nisem povezal. Ja, ne vem, koliko frendov imaš bivših programerjev, sedaj komikov. Tako je, to je kar specifična kombinacija. Sej zato, mi je ful zanimivo, da nisem nikoli te povezave čist neodvisno od tega naredil. Kaj ne rečem, sem kar inteligenten. Tvoj lived experience me je pripeljal do tega, da vidim to. Ampak to mi je bilo vedno zanimivo, kako ene stvari so take, da pač imaš odpor. Pri stand-upu recimo imaš... kaj? Govor o fucking mic, spet govoriš mi mic. On boks, on se moral. Veš, kaj si tako, like, daš takole usta čist blizu. Ja. Yeah. Imaš ta globo glas, ta. Aha, to ful lepo. A sem ja. Živio. Čeprav ti že imaš asistentko zdaj, tako da, ampak... A veš, za vse... Vse, ki gledate, če dobite tak mic prek faco, prite blizu. Pride make love bliže. To the microphone. Naj vas čuti. Naj vas tako. Naj vas čuti mikrofon. Naj vas čuti. Naj vaš glas zabrni membrano. Tako. Globoko. Jan, to si pač dobite povedal. Okay. To je bilo čudno? Fucking ASMR, stari. Ampak to moja asistentka gleda. Audio porniči. Zakaj? To je pornografija. Je? Ja. Tvoja asistentka gleda pornografijo. Ne jo, ampak a to tudi. Kaj tudi? Nič, never mind. Ne, kaj smo prej govorili sekundo? Ja, mi so še take stvari, ki imaš nekaj tako dejansko odpora in neke borbe. Veš, recimo karate je taka glupost, ki samo nekaj mahaš v prazno in to je to. In potem imaš take stvari, kot so, ne vem, boks, jiu-jitsu, ki imaš dejansko nasprotnika. Uh-huh. In se fajtaš njim in vidiš, če stvar deluje ali ne. Ja. No, stand-up je ena taka scena. Greš tam pred publiko in vidiš, če stvar deluje. Imaš odpor od publike, ki jih moraš spraviti, da se smejo. Ne bojo se kar smijali, kot se smejo v tvoji glavi, ko poveš to. Ti, ko si napišeš to, si tlebo in tlebo, ha, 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 in potem naprej. Ne? Prav piše si, ha, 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 je zdravim, tukaj bo. In potem priješ na oder. Pauza za smeh. Ja, in potem priješ na oder in jih ni. Ja, ja. Zelo pogosto, ko delaš no joke in... Kaj narediš takrat? Kaj narediš takrat? To ni šlo skozi in drugače. In greš naprej. To je to. In greš naprej. Ja, greš naprej. Mislim, te ne prizadane, če vidiš, da je neki... Mislim tako. Če face bombaš. Zelo redko face bombam s pripravljenim materialom. Zelo redko. Se zgodi tudi, ne rečem, ampak zelo redko. Ponovadi face bombam, ko probavam nov material. Kar je zelo pogosta stvar. V stand-upu moraš ves čas probavati nov material. Zaradi tega smo tako malo pisali. Zdaj v dobju korone. Ker ni bilo publike. Ker nisi mogel testirati. Ja, nisi mogel testirati. Na prazno tega ne moreš delati. Kot ne moreš pač jiu-jitsu trenirati na prazno. Tam sam sem kremetat po tleh, ne boš nič nadel. In... kaj smo pravi? Vša, nisem pijan, ali stari. Ne, razlagaš, da je... Ja, jaz tako moram domov se voziti. Ja, da rabiš nekaj to konfrontacijo nazaj, ker tako mislim, da res se izboljšaš. Ko dobiš nek ta odpor zunanji, ko dobiš nekaj to... oviro, ki jo moraš premagati in ne vem, pri borilnih športih je to, da te un upali, pri stand-upu je to, da se publika ne smeje, ker mislim, to drugo boli bolj, po mojem, je to tudi boljšega. In zaradi tega mislim, da je celotna disciplina stand-upa mi tako všeč, ker je res borba za smeh, res se kališ v temu in tako postaneš boljše. Jaz razmišljam, ker tako, jaz mislim, da mi dva sva full outlierja. A veš, v tem, kar ne, delava. Ne. Ne, ampak... Ne. Pa...
Ne, ampak poslušaj mi do konca. Ker sva outlier je v tem, da mi se na nek način izpostavljamo. Večina ljudi noče tega delati, kar nekak mi dva delava. A veš, da greš pred publiko, da greš pred ljudi, da greš takole se posnet, pa nekak tvegaš, da bojo ljudje to gledali, pa da se te bodo smejali, pa da boš zajebo kaj. A veš, ti nekak stvari, ki jih imaš rad, daš na odr. Daš, da v bistvu pod kritično oko publike. Izpostaviš se. Ja. Izpostaviš se. Mm. In probam se nekak uživeti v ljudi, ki tega nočo delati. Kako gledajo mogoče na to, kar zdaj mogoče midva razlagava, pa govoriva, pa o tem, da je treba to, kar delamo, moš preizkušati. Moš, v bistvu se moš izpostaviti, moš se spraviti v pozicijo, kjer si ranljiv. In ti lahko nekdo reče, fuck, koliko si beden, to je bilo grozen, pet dol, pet stran, nočem tega gledati. Ne, pač, to čisto razumem, ker se spomnim, ko sem začel stand-upom in se spomnim, ko sem bil mlajši in sem hotel osvajati punce. In ta strah pred zavrnitvijo. Veš, no, ja. Sicer si že dolgo v zvezi in poročeni se skupaj, ampak iz mlajših let se spomneš, ne, ta strah pred zavrnitvijo, koliko je to, koliko kripling je to, ja. Kako pač uno res zamrzneš. Mislim, spok, če se ukvarjaš recimo z entertainmentom na kakršenkoli način, lih prej sem razlagal fantoma, da recimo za igro, castingi, so najbolj grozna stvar, ki obstaja. Jaz so vražen castingi. Ki greš tja, postaviš se pred kamero, vse je ful umetno, tam imaš na drugi strani enega človeka, ki je velikrat super, velikrat so kreteni in se počutiš kos mesa. Ti pa itak zase veš, da si toliko več, ki samo tista fasada, tista slika, ki ljudje gledajo. In je tako malo je, ko se mu reče, razčlovečite na predvsej... Objektificira, bi se lahko rekla skoraj. Ja, ja. A veš, tja greš in vidiš, kako je biti ženska. Vidiš, kako je biti... Je res. Kako je biti objekt. In res ni fajn. Ampak to te pa pelje do nečesa, kar rad delaš. In moraš se izpostaviti možnosti, da te bodo zavrnili. Mene so stokrat, še nako castingov sem imel, ker sem verjetno me videl tam, zrekel pač ta tip, whatever, ne paše k temu, kar in te ne pokličejo nazaj in dobiš feedbacka in si zavrnjen. Ampak kaj ti delaš, greš tja skos spet in se temu izpostavljaš in ne vem, a je to normalno? Ne, očitno ne, ker večina ljudi tega ne počne, tako da po definiciji ni normalno, ampak ja. Ne, zgleda, smo nekako uspeli dovolj svoj ego zatret ali neki. Ali... Smo pa poškodovani, tako ful globok neki in tako rabimo. To se ne izključuje drugače. Ampak, rabimo ljudi, da nas pohvalijo pa da dobimo potrditev od njih. Ne? Ja, guess, ja. Se to je tisto, ko si rekel, da sem se spremenil, odkar si me spoznal, da sem nekako dobil samo zavest. Mogoče dejansko sem dobil preko nastopanja in tega neko potrditev, se znam, se nisi toliko beden, se nisi toliko slab šlovk. Nisi čisto brez prijateljev, po ljudi, ki jih nasmejem, očito nekaj lahko ponudim svetu. Ja. Mogoče pa to. No? Mogoče to tisto, kar smo iskali. Mogoče je bilo tisto, kar nas je gnalo biti v... Ampak to je malo ta survivor bias, a veš, mi nekak smo šli čez ta proces, pa recimo še pri njemu ustrajamo, ampak veliko ljudi je pa nehal. In to je spet tiske, pol probam stopati nazaj, veš, kako da malo gledaš na svoje telo iz ne vem, ko ste možete, out of body experience. In rečeš uno, kako sploh, kako ljudje, ki so drugačni od naju, nekak sploh doživljajo to, kar recimo ti počneš ali pa jaz počnem, ker, a veš, zihar cenijo to, veš, ki ne vem, plačajo karto, pa se vsedejo temno in nekdo pride na odr in govori joke. Ne? In da greš to gledati, moraš cent, moraš samo vsebino cent, moraš cent verjetno tudi podzavestno trud ljudi, ki to delajo, pogum na nek način, pa ne pravim, da si ti zdaj ful pogumen človek, zato ker greš na odr, veliko ljudi je bolj pogumnih od tega. To je... ali pa tega, kar, ne vem, tudi jaz delam. Ne, to ful ljudi z tega drugače ne bi nikoli ni upal narediti, Jan. To je... Ja. Je... Pa ne, da se zahvalim samega sebe, ampak očitno, več kot očitno, je to nekaj, kar ljudi prestraši. Se tudi se spomnim, prejem sem jaz nastopil, ko sem šel gledati druge stand-upe, sem bil uno, ki to bi jaz naredil bolj smešno, ampak ne bi šel zdaj na odr. Da me ubiješ, ne bi šel zdaj na odr, ni šans. Ja. Tako da... A te je tudi nazaj držal?
Ja, ja. Sigurno. Te je bilo strah, mislim, te je bilo strah hit gor na odr, pa se ja, izpostaviti. Ja, ja. Jaz sem začel stand-upom v poznih 20-ih, tako da... Kako si pa premagal to? Kaj je bilo tist, kaj te je čez potisnil? Nisem siguren več. Enkrat sem rekel, ma gremo, jebi ga. Aha, si rekel, fuck it. Ja, sem se enkrat, en večer sem se pogovarjal z enim angleškim komikom, ki živi pri nas, Gavin McKenzie. Gavin, čau, če gledaš. Sem govoril, to mi sta jansko. A bo še? Pizde, smo voze, če veš, ne. Rajš ne, a? Dejansko, rajši ne. Okay. Mislim, a bo sta vidva? Dej, prita. Drugače, sem totalno v mudu za pit, ampak vidim, da smo tudi, pol flaše že spili in jaz moram še voziti danes. Čekaj, no. Tako da kaj, če ne? Evo, treba je to. Eš kaj, jaz alkohola ful redno ne pijem, tako da je treba to spucati. Nikaj, treba spucati za logo, ker imam čist preveč. Vzem sabo, če ki ostane, ni panike, te rešim. sorry. Ja, spoznal sem tega Angleža in mi je ful... nekako navdihnil, da a, probaj, probaj, kaj te briga, samo probaj, kar je dejansko najboljši na svet, kar lahko daš komorkoli za stand-up, samo probaj. Ful imaš teh delavnic za stand-up in vse, kar dosežejo, je samo probaj. To je glavna stvar, ki dosežejo. Pa to je tudi oblika prokrastinacije, ne? Da je v bistvu, ej, fuck, pa moram hoditi na delavnice, moram hoditi, ja, da dejansko mislim, ne nastopiš pol. Ne, to je, prav to te prisil, verjetno, delavnice. Ja, se to je to, delavnice je nekaj, kar folk gre, da se prisili, da bo nastopil. Da bo nastopil, ja. Čisto uno, da ima izgovor, ah, ker uno je, veš, če priješ ti not direct, jo, jaz sem zdaj smešen, zdaj boste vi mene poslušali, to je ful, ful tako big ego stvar. To je ful očitno izpostavljanje, to je očitno iskanje pozornosti in je, tega je folka strah. Če pa je uno, sem šel na delavnice, ker me je zanimalo, če lahko kaj naredim, pa zdaj sem slučajno tle, pa ajde, gremo probat, če sem že tukaj. In pol pač samo nadaljuješ z materialom naprej, imaš izgovor. Ja, dati izgovor. Samo, ja, dati izgovor, zakaj sem tle. Ma sem rekel, gremo probat, pa so bili neke delavnice, ajde, gremo. Samo izgovor, samo to. To je ful zanimiv, ker v bistvu, da to narediš, lahko prije skozi različne točke, ampak ful je zanimiv, kako je pomemben, kako si razložiš ene stvari v svoji glavi. A ne? V kako kver daš te razloge, zakaj to delaš. A ne? A je to neka delavnica, pa pol jad, kako si rekel, ah, fakt, zdaj moram goriti. Ali pa to, recimo, ker to je velika tudi pri meni problem, kao nočem se izpostavljati preveč. A ne? Nočem biti zdaj tle nekaj, koliko se bom kurčil, koliko sem hud. Ampak, če pa to zapakiraš v nekaj, tako, ker recimo, to je moja racionalizacija. Ne? Zakaj, ne vem, sem jaz tebe sem povabil, je, ker se mi zdi, da ki bodo ljudje to poslušali, sigurno bo nekdo odnesel iz tega. A ne? Mogoče bo to že uno, da fuck it, grem na delavnico. Veš, zdaj ima pa izgovor, evo, zdaj bom šel na odr. Mislim, ja, čeprav moje iskreno mnenje, hojte samo na odr. Mislim, nič ti ne bo dalo toliko kot odr. Vse delavnice niso napačne, ne rečem, tudi jaz sem jih že imel za drug folk, ampak it na odr je glavna stvar. Je, nič ti ne bo dalo toliko. Moraš skočiti v bazen, ni druge. Ja, ja, jaz se tudi spomnim, ker mi smo recimo doskrat, preden sem začel z Impro Ligo, ki je bil to nek moj gateway v vse, kar zdaj delam. Gateway. Je bilo ful nekih brezveznih, nastopov ali pa audicij, ali pa, ampak, a veš, kaj delaš na koncu? Low risk, na nek način low risk, high reward aktivnost je. Recimo, osvežilna fronta, kjer nastopam na RTV-ju. Rad imam te ljudi, super ekipa. Super ne, ekipa. RTV, velik, ne, velik stvari je pa RTV, za sem pljul. RTV je pa bo, za skritizirati, se strinjam. Za privatizirati, kot reč. Studio City. City kurac. kaj jebe. A veš, je v bistvu eno tako okolje, kjer jaz lahko na vsake tok časa dobim pred sabo scenarij, ga preberem, se naučim, odigram in ne tvegam v bistvu ful velik, ker poznam ljudi, poznam sceno, vem, kaj se dela in je vaja in je super, super priložnost za neko treniranje. In a veš, ki bi lahko nekdo rekel, ja, pa se to delam že ful dolg časa, zakaj bi se s tem ukvarjal še naprej. Verjetno tudi ti, ki greš neke manjše sete delati, je čist ista scena, a ne? Bi lahko si rekel, pa sem Marko fucking Žerjal, stari. Jaz imam svoj special, eno uro. Zakaj bi jaz zdaj šel, ne vem, 15 minut delati nek set, kar nekam? Jaz tukaj verjetno, ker je vaja, ker je vedno vaja, vedno delaš, vedno daš noter eno dodatno ponovitev v eno stvar, ki bi jo rad delal, a ne? Tistih 10 000 ur, ki jih moraš uložiti v nekaj, da postaneš dober.
In recimo, to so bili tudi Beatli. Veliko folka ne ve, da Beatli, preden so bili fucking Beatli, so igrali, mislim, da vsak večer leta in leta in leta v nekem zakotnem fucking pubu, kjer so trenirali. In so trenirali na stop. In trenirali in trenirali in trenirali. In ko so dejansko imeli priložnost dobiti ta breakout, so imeli za sabo leta treninga. In so lahko gor prišli in so bili motherfuckeri in so pojevali vse pred sabo. In to je tista. Ne? In ja, sam gor na oder, sam probat. Ja, v končni fazi to mislim, da je vedno odgovor pri teh zadevah. Ali pa full cajta obsesirati z opremo, pa lučmi, to, pa mikrofoni, Richtat. Pa nič ne delati. Bo ekran od zadej, se bo lepo videlo. Ja? So, oh fuck, te luknje, ne vem, a to bo pokvarilo, bo kdo videl. Ja, ja. Nič, ne, še en teden. Ne, še moramo to vse popraviti, ne smemo še snemati. Ja. Jaz sem, en zmed mojih najbolj gledanih videov, sem jaz z mojo slabo popleskano rumeno steno od zadaj in obenga ni brigalo. Ja. Kamera za 100 evrov, barve so obupne, kar rdeč zgledam, nobenega ni brigalo, Jan. Ne. Ta perfekcionizem, to je full pot do... To je prokrastinacija. To je prokrastinacija, ampak po drugi strani je to, sem to jaz in sem se tudi sprijaznil s tem, da pač en nivo moram doseči, preden lahko rečem, ok, to je cool. Ker stvari fucking niso še popolne, vmes je luč crkala tamle od zadi, zato ker fucking nimamo še kablov, da bi jo polnil. O, vre, ne. Tukaj od zadi. O, tle pa še dela, no, a vidiš. To definitivno folk breku. O, konc, nočem več gledati. Ne gledam več, me ne zanima, ja. Ni problem, da so pijani in bluzi. Ampak, tista luč, tisto me je zmotilo. Ampak včasih bi me to ful motil, danes mi je pa, I don't give a fuck. Bar mi je pomembno to, kar se mi do te pogovarjava, kaj sva povedala. Vsebina je kralj, pa Kristus. Kristus je tudi kralj. Konverzija je kralizem. Kristus je kralj. Se znaš, vidiš. A si ti krščen? Ja, jaz sem bil birmanski boter mojemu bratu. Nema zajbavati, ja? Ti si lahko tudi recimo boter mojemu otroku. Reši ne, ampak teoretično ja. Ja, vidiš. No jo, zdaj si ga najebo. Boš moral k spovedi, Marko. To bo dolg spoved. Po koliko letih? Pač, kaj? Po koliko letih? Dosti letih. Predvsej fakil letih, ampak to je tako... dolg spoved bo samo to rekel. Več kot 15 let sigurno nisem imel spovedi. Po moje celo 20 let nisem imel spovedi. Pridi domov, Marko. Pridi domov. Ne, že v redu, Verjem in noben duhovnik tega noče poslušati. Ful premalo otrok. Marko, stari, svaka čast, res bi si ti račenka zahvalil, da si preletel. Ti si velika riba. To je za konec. To je za konec. Delam zaključek. Presnalec. Ti si velika riba. Mi smo pa tele začetniki. Čeprav imamo že 7-letno tradicijo. Če ne še celo več. Tako da v bistvu smo dlje časa tukaj kot ti. Tako da v bistvu si ti lahko vesel, da si prišel na brlog. Mi všeč, da me starešine podprejo in mi dajo potrditev. Lepa hvala. In hvala tudi vsem vam, ki ste nas gledali. Upam, da ste se vsaj toliko zabavili kot jaz. Upam, da ste tudi vi nekaj spili zdravo, da bo ta stvar vam bila poslušljiva. Kukar tako poslušljiva. Ja, jaz tako nimam pojma, kaj sem govoril te dve ure. A res ne? Ne, res, nastanje nazaj. To mi je všeč. Vem, da nekaj kondenkjuli smo tako namigovali. In to je edina stvar, ki jo prikličem zdaj v možgane. Dej še enkrat povej, kdaj imaš special? Prvič je 8. april. Kjerka smo danes 7 in... Ne, nismo se... 26? 25. Ok. Božič. Kaj? Neč. Napačen mesec, Marko. Aha, takole. O, evo ga. Martina Ipša, to si, ne, to nisi ne, ti, Marko Žerel, čudni cajti. 10 evrov računaš. Ej, Martina Ipša računa koliko, 17 še več. 15? A, 15, okay. Dejansko premalo računaš. Ok, se pravi, 5, 8, 4, ob 8, kljub KGB.si, Marko Žerel, čudni cajti. Zdaj me ima, da bi dejansko šel v Maribor pogledati tole. Je bi ga. A, me daš na gesto, ker nočem 10 evrov. Stari, plačaš benz do Maribora, plačaš to. A, ok, naj ti bo. No. Come on. Naj ti bo. Ja, hodo, nač, kva? Še kaj tazga? Kje te folk najde na Instagramu? Kje si najbolj aktiven? Kje ljudje lahko spremljajo update? Najbolj počnem stvari na YouTube, kjer sem Marko Žerjal, in pa na Instagramu, kjer sem prav tako Marko Žerjal. Tako da, če prijete kaj tam, se definitivno ugledamo. Ne daj ga zlomka. Marko, cenim te, super človek si. Oh, ne, Jan, ti si super človek. Tu, če si ugaben, degeneriran ateist, tako da... Nehaj vsemi temi pohvalami, moj bog Jan. Joj, zardevam. Upam, da priješ kaj nazaj. Ja, zakaj ne? To je to. Se bo zmavno. Ajde, hvala folk. Ja, lej, polovica še. Ne, o oh, fuck, veliko smo ga spili. Smo kar spili čast. Naslednjič dokončamo, to je to. Ok, yeah. Fuck it. Ajde, čau. Ajde, folk, čau. Dio. Wo-oh, brlog, pararam.
to mora iti v džingel. Upam, da nisi še ugasnil. To je iz Femiča, drugače iz Femiča. O, ne smemo.